danes z mano modna kreatorka, dizajnerka, se jaz ne vem s to sploh, kako se reče. Rad bi predstavil našo novo oddajo Moj posel, tvoj posel. Dobrodošli v oddaji v nepremičninah. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme, in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel? Dobro jutro in lepo pozdravljeni. Upam, da je vikend minil mirno in da ste mogoče pogledali kakšno odlično tekmo Zlate lisice, ki se je odvila in tudi za nekatere, predvsem Meto Hrovat, uspešno končala. Tako da danes po športnem vikendu bomo seveda tudi sami kmalo nadaljevali z vadbo, pa vendar nas poleg tega čakajo še nekatere druge zanimive vsebine na današnji dan. Med drugim preverimo, kaj se bo dogajalo po svetu, seveda to bomo storili najprej, ampak že ob 8:30 pa se mi bo preko Skype-a pridružil na intervjuju August Demšar. No, tak je vsaj njegov psevdonim, gre namreč za pisatelja, ki piše pod psevdonimom, kar je v svetu kriminalnih romanov pravzaprav precej nekaj normalnega, kakšno njegovo pravo ime, kakšna njegova prava zaposlitev, predvsem pa tudi, kaj nas mogoče še čaka v primerih inšpektorja Vrenka, katerega avtor je, tako knjižne predloge kot tudi scenarija, nam bo pa povedal sam ob 8:30. Ob 9:00 bomo šli preveriti, kako je kaj z Vacem, namreč Vac je prav tako psevdonim, izhaja iz njegovega priimka, ki vam je mogoče bolj znan, a pustimo zdaj družinska drevesa ob strani. Vac je namreč mladi ljubljanski reper, ki bo tudi kmalu nastopil v kinu Šiška, natančneje 21. januarja, kar je, če se ne motim, v četrtek. Na spletnem koncertu seveda, ampak dajmo ga danes poznati in mogoče bomo lahko tudi videli kak njegov videospot, a o tem prav kmalu. No, ob 9:30 se bomo ponovno podali skupaj na potep z Matejo Kregar Gliha. Če še niste glasovali oziroma glasovali, če še niste odgovorili na naše nagradno vprašanje, lahko še vedno odgovorite nanj in si prislužite turistični ogled po Ljubljane po vaši izbiri. Namreč danes bomo predvajali sicer posnetek, Mateja se je na potep odpravila že preteklo sredo, pa vendar je že preteklo sredo zastavila to vprašanje, na katerega imate čas odgovoriti še danes. In sicer na info@tvlj.si ali na našo Facebook ali Instagram stran. Torej, tako na družbenih omrežjih, kot tudi na spletnem naslovu smo seveda dosegljivi za vas. Nagradno vprašanje, na katerega bodite posebej pozorni, kajti odgovor se skriva ravno v posnetku, ki vam ga bomo predvajali ob 9:30, pa je, kateri od znanih slovenskih pesnikov je eno leto preživel v Cekinovem gradu, ki se nahaja v Tivoliju, kjer se bo Mateja Kregar Gliha danes tudi sprehajala. No, potem pa bomo ob 10:00 nadaljevali, Živan Krevel se nam bo pridružil in sicer gre za doktorja medicine in diplomiranega biologa iz homeopatskega centra Krevel. Pridružil se mi bo tukaj v studiju in povedal, kaj več o tem, kaj pravzaprav sploh je homeopatija, pri čem nam lahko pomaga, in pa seveda tudi kakšno podrobnost, kakšen nasvet bo z nami delil. Takole na kratko o tem, kaj bomo pravzaprav počeli danes. Sicer pa, ko smo že govorili o pesnikih, naj omenim še sledeče. Eden od pesnikov, znanih slovenskih pesnikov, ki je umrl na današnji dan, je bil Valentin Vodnik. Se pravi, ne hčere, ne sina, po meni ne bo, dovolj je spomina me pesmi pojo
je zapisal in še vedno piše na Ljubljanski tržnici. Kaj točno piše tamle pri križankah, je tudi njegov citat, ampak se zdaj ne spomnim, kako točno gre. Želela sem vam prebrati odlomek iz Ljubljanskih novic, s katerih urednik je tudi bil, a moram priznati, da imam z tisto verzijo pisave Bohoričico, če se ne motim, majčkene probleme, tako da bomo raje samo preverili še nekaj drugih stvari, ki so se zgodile na današnji dan. Med drugim je na današnji dan se rodil tudi ruski gledališki režiser, igralec, teoretik in gledališki pedagog Konstantin Sergejevič Stanislavski, in sicer leto 1863. Gre za človeka, ki ga predvsem poznamo po njegovi metodi igranja, ki je namreč tista, ki jo še danes uporablja veliko igralcev, in sicer gre za pristaša naturalističnega sloga, ki se poznaje usmeril v prizarjanje simbolične dramatike in gledališki formalizem. No, sicer pa se je na današnji dan leta 1866 rodil tudi slovenski igralec in režiser Anton Verovšek. Potem so leta 1896 na današnji dan prvič predstavili rentgen, zagotovo naprava, brez katere si sodobne medicine ne moremo predstavljati in nam tudi hitro pomaga, ko imamo seveda predvsem kaj zlomljenega mehkega tkiva, mislim, da vseeno ne uspe zabeležiti. Toliko na kratko o tem, kakšen je torej bil v preteklosti naš današnji dan, kaj več o aktualnih dogodkih že čez nekaj minut, še prej pa preverimo, kako se imata, kaj moja dva sovoditelja na terenu in v drugem studiju. Lep pozdrav, dobro jutro. Dobro jutro. Ja, bom jaz prvi rekel, pozdravljena, pozdravljen. Rok, kako se počutiš danes? Gledam zunaj, jaz sem prav vesel, ne vem za vajo, ampak tele dnevi so se začeli daljšati in jaz sem prav navdušen, prav tako novo energijo imam. Ja, res je. Pozna se vsaka minuta, ne? Ja, tale svetloba je. Kaj pa ja, ti, Pija, praviš? Vsaka minuta. Jaz se upravičujem, imam manjše tehnične težave. Tukaj le, tako da vaju sicer zgolj delno slišim, ampak vseeno se mi zdi pa super, da ko že govorita o daljšanju dneva, da imate oba dva take živahne pisane barve na sebi, ker res mi daje misliti, da danes bo pa še en res sončen dan. Rok, kam se odpravljaš? Ja, trenutno sem na Kongresnem trgu, kmalo boste izvedeli zakaj v kratkem prispevku, ki ga bom predstavil. Poleg tega se pa izredno danes veselim intervjuja z Vacem, mladim slovenskim reperjem, ki je meni osebno ja, tudi zelo ljub, tako da se kar veselim, no. Ja, Vac in Skova sta tudi naredila en komad, če se ne motim, na odvasko ta novi plošči, ne, ki je bil zadnjič je bil Skova pri nas v studiju. Ja, Skova je tudi posnel duet Svetilnik Vac, tako da morda ga bom vprašal tudi kaj o tem. Predvsem ga bom pa spraševal o koncertu, ki ga bo imel v četrtek v Kinu Šiška, seveda v spletnem koncertu. Drugačni trenutno žal še niso mogoči. Še ne. Mogoče bomo pa najdel kakšen način, da ki naredimo kakšen koncert takole na šverc. No, pa ne govorimo tega prav na televiziji imajo, ampak ja, morda kakšen tak varen nekje na trgu, recimo, da vsak posluša kakšen par metrov narazen, pa da to še vedno ni zbiranje in da je vse varno. Ja, lahko bi se naredilo kakšen tak varen koncert, ne, to bi bila ena taka opcija, mislim, da bi bila udeležba, da bi bilo veliko interesa, ne, kaj ti kulture nam res manjka v teh dneh. S temi koncerti je možno vsaj delno potešiti ta kulturni manko, zato jaz mislim, da bom šel ta koncert v četrtek kar poslušati. Ja, praviš, da bi bile vse štiri, vseh šest kart bi bilo prodanih.
tako. Jaz osebno ta kulturni manko probam nadomestiti nekako tako, da sam probam malo več ustvarjati, pišem tudi kakšne pesmi, veliko igram kitaro, tako da vsak po svoje nekako. Si narediš? Si narediš daj kakšen svoj rap koncert mogoče? Ne, to pa ne. Mogoče pa v prihodnjem. Imam eno tako željo. Jaz sem v bistvu sem rasel gor nekako v hip-hoperski družini, tako da me je to precej spremljal in mogoče pa bom nekoč tudi jaz kakšno svojo ploščo, ne glih hip-hop, ampak mogoče kakšno mešanico vsega bi pa enkrat ven izdol. Malo komedije, malo hip-hopa, malo globoke poezije. Bomo videli. Imam pa to definitivno na bucket listu. No. Malo kitare in pa malo repa, ne. No, jaz sem se tudi, zdaj sem si Toneta Pavčka vzel knjigo v roke in berem si na glas, si berem njegove poezije, tako da se kreativno izobražujemo, mislim, da veliko več zdaj v času korone, ne. Ja, men osebno Tone Pavček je najljubši slovenski pesnik. Poleg njega morda še Neža Maurer, Niju, oba obožujem, tako da, ja, res tudi moderna slovenska poezija smo lahko ponosni na njo, no, lahko kar rečemo na glas, no. Ja, no, glede na to, da si razgibavamo možgane in kreativo, je pa najboljš, da se pol posvetimo zdaj tudi kar malo Tini Vesni z telovadbo. Hvala, Rok, in se gledamo kasneje. Hvala, Maj. Ja, se gledamo, drži se. Nov dan, nov trening, lepo pozdravljena nas. Živjo, lep pozdrav. Vidi, da smo že delali skupaj, tudi danes bomo delali skupaj. Kaj bomo delali danes? No, danes smo pa pripravili malček bolj intenzivno vadbo in sicer delali bomo po principu krožne vadbe. Zdaj, kaj to sploh pomeni? Imeli bomo 4 vajce in te 4 vaje bomo delali brez pauze. Se pravi, takoj direkt, ena za drugo. In to je prvi krog. Potem vmes malček pauze in potem lahko ponovimo krog še enkrat, dvakrat, trikrat. Odvisno, koliko imamo energije in časa, okay. Ne? Jaz sem pripravljena. Ok, začnemo. Samo še glasba rabo. Še muzika in gremo. In akcija. Tole pa bo intenzivno. Okay. Začnemo z izpadnim korakom nazaj. Zdaj pa se malček dvigneš, zadnja noga v luft in spet dol. Nazaj, zadržiš in greš dol. To je to. Ko dvigneš nogo, stisneš zadnico, držiš ravnotežje, stiskaš trebušne. Super. To je to. Še gremo. Naredimo še 2. Stisk. Pa zadnja. Ok, začutimo malček nogice. Kar čutimo. To je to. Gremo še druga stran. Greš v izpadni in dvig noge. Super. V izpadnem poskušaš iti čim bolj nazaj. Pa stisk. To je to. Stiskaš trebušne in paziš, da ne kriviš hrbtenice, ok? Ves čas v naravnem položaju. Super, naredimo še 2. Pa še zadnji. Stis. Ok, nadaljujemo za naše rokice. Gremo na blazino in imamo skleco na kolenih. Ok. Narediš skleco, zdaj pa se dotakneš ramena. Skleca, pa še drugega. Super. Dol. To je to. Prst skleci. Paziš, da nimaš usločnega hrbta, ampak medenico zrotiraš navznot in se samo spustiš. Super. Še imamo. Thank you.
To je to, naredimo še dve. Ena, pa druga. Ok, super. Smo, ne? Smo. To je to. Nadaljujemo, imamo še dve vajci. Pazi zdaj. Z rokami preplezaš v plank. Zdaj pa se s kolenom dotakneš nasprotnega komolca. Druga stran. Še enkrat. Štir. Zdaj pa splezaš po rokah nazaj. Se zravnaš in ponoviš vale. Ok? Pri plenku je važno, da imaš medenico zrotirano navznot. Stiskaš trebuš, ne? Paziš, da nimaš usločenih ramen, ampak jih držiš aktivno gor, glava podaljša trupa, ok? To je to. Še greš in dol. En, dva, tri, štir, pa gor. Se malo dobro? Ful se malo dobro. To je to. Tuk se malo dobro, da sem tiho. Tako da to je kar veš. Super, pa pejmo še dve. Tako mi čakam, da moja sovoditeljca Maša dela te vaje ali pa pija, veš. To. Pa se enega. Pazmo na držo. In gor. Ok, super. Še zadnja vaja. Še zadnja vaja. Ta bo malček bolj intenzivna za finiš. Pazi zdaj, greš v široko počep, se dotakneš tli, skočiš skup. In greš dol, skok. Ok? To je to. Pazniš, da ne kriviš kolen navznot. Stiskaš trebušne, lepa drža. Super. In še malo imamo. To je to. Če imaš probleme s poskoki, lažja opcija, samo navaden širok počep. Ok, pa pejmo še tri. Dva, pa še zadnji. Ok, super. Prav. Evo, to je bil prvi krog. Narediš pauzo in ponoviš vsaj še enkrat ali pa dvakrat. Se strinjam, vsaj še enkrat. Ok. Dobro smo se ogreli. To je to. To je to. Ok, doma se lahko date na pauzo, mi da ga naprej, ne? Seveda. Torej, ponovno ponovimo krog. Prva vaja, izpadni, dvigom zadnje noge. Super. Stisneš zadnico. Paziš, da ne prevračaš kolen. To je to. Pa še dva. In zadnji. Ok, malce stresaš. Druga stran. Pripravaš in pičiš. Piči. Super. Še malo imamo. Pa še dva. In zadnji. Ok. Stresaš, zadihaš. Imamo skleco, dotikom ramen. To je to. Paziš na pravilno držo, medenica navznot, stisneš trebušne in greš. Skleca, pa se dotakneš. Super. To je to za te naše močne roke. Lepo oblikovane. Pa pejmo še dva. Pa še zadnji. Okej.
to. Malo bomo taki lahko kot Nastja. Če bomo to delali, bomo pridne. Ok, tretja vajčka, splezaš v plank, kolenčka in splezaš gor. Ok, paziš na plank in greš. Stiskaš trebušne in ostaneš. Zravnaš, pa ponovno dol. Super, še imaš. In greš. Pa naredimo še dva. Super. Pa še zadnji. Ok, super. Ok, ravno čas imamo za zadnjo vajo. Poskoki. Širok počep do tih tli in skočiš skupaj. Okay. Praviš, prava, pa greš dol, skok. Ja. Super. Opcija, samo širok počep. Bravo. In pičiš. To je to. Pa dejmo še tri. Ajde. Dva, pa zadnji. Okej. Okay. Bravo, Nastja. To je to, super smo. Ugrede smo se. Sploh ne samo ugrede. Če bi to vsako jutro pirali. Verjemte, da bi bilo v redu. Tako, se gledamo naslednjič. Hvala lepa, ostanite zdravi. Adio. Tako. Ali nas je strah sprememb? Ko se zjutraj zbudiš, si zamisel, kako bi želel preživeti ta dan. Dobrota ni sirota. Ali smo še vedno mnenja, da so drugi odgovorni za naš uspeh v življenju? Pa ti delaš? Jaz ne vem, kaj ti delaš? Kaj pa on dela? Moj posel, tvoj posel in danes z mano modna kreatorka, dizajnerka, se jaz ne vem to sploh, kako se reče. Rad bi mi predstavil našo novo oddajo Moj posel, tvoj posel. Dobrodošli v oddaji v nepremičninah. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme, in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel? Jure. Živa. Kaj delaš? Ja, znak vam rubam. Zakaj pa to delaš? Ja, jaz mislim, da zato, ker znak on je, a ne? Ugotavljam, če so dobro pritrjeni, a veste, ne? Če recimo znak, kaj je, ne? Človek, čuvaj svoje mesto. Samo eno imaš. I don't mind to slow down anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I'm gonna take this little house and make a home. And then I'll never have to face my nights alone anymore, anymore. Hej, Cafi, pa zaplivec na delu. Uf, 82 stopin, kva pa tega zebe? A boš ki skuhu ali speku ali kva? 20 stopin je čist dost, a ne holdi. Cool, gremo naprej. Hubert, lej priložnost zate. Če se vse ljudje ne vržejo proč. Ampak... Narejeno, stari, narejeno.
Unikatna znamka slušalk, ki je ne najdeš zlahka. Kdor zna, pač zna. Vojka, kaj pa tega pere? To je KIS2U, super učinkovito naravno čistilo, brez negativnih posledic za okolje. Dobro spucaš, malo ponucaš. Urbi, lega, lega modela. Super, da se z busom fura. Sam ne folk ukvar od žura. Zivi čakajo, vsako dejanje šteje. Pridruži se nam tudi ti, vezalka si. Za seboj puščaj odgovorne stopinje. Šlirance, šlarance, vezalkari v akcijo! Lepo pozdravljeni nazaj. Čas je, da preverimo tudi nekaj aktualnih novic, pa tudi aktualno vreme in promet. Z nami je že Maj in Maj, upam, da imaš kaj dobrega pripravljenega za nas, da se lahko torej veselimo od tega današnjega dne. Ja, nekaj zgodovinskega imam. Mislim, imava oba dva z rokom zdaj pripravljena, tako da bom kar začel, ne, ker v teh dneh mineva 200 let od Ljubljanskega kongresa oziroma zborovanja Svete alijanse. V današnji slovenski prestolnici je zborovanje potekalo od januarja do maja leta 1821. Ljubljana pa je bila s tem pol leta pomembno evropsko diplomatsko središče. Namen Svete alijanse, ki so jo na pobudo kneza Maternika ustanovile Rusija, Prusija, Avstrija in Francija, je bil preprečiti nova revolucionarna vrenja v Evropi, predvsem v Italiji in varovanje svetega miru. Za samo Ljubljano pa je bil kongres največji dogodek 19. stoletja. Mesto so dodatno polepšali in prenovili, takrat pa je mesto med drugim dobilo tudi električno razsvetljavo. Stranski produkt Ljubljanskega kongresa pa je bila tudi ustanovitev Narodnega muzeja. Mislim, da ima na to temo tudi Rok nekaj zapoveda, tako da bom prepustil Roku besedo. Pred 200 leti je bil v Ljubljani kongres Svete alijanse, ki je po napoleonskih vojnah predstavljala najpomembnejšo mednarodno zavezništvo. Srečanje pentarhije evropskih velesil, na katerem sta osebno sodelovala tudi avstrijski cesar Franc I in pa ruski cesar Aleksander I, je glavno mesto takratne vojvodine Kranjske povzdignilo v prestolnico oziroma središče svetovne politike. No, trenutno se nahajam na kongresnem trgu, ki je bil ime ravno po tem kongresu, po Ljubljanskem kongresu, po kongresu Svete alijanse. Ena zanimivost, tedaj se je tale kongres imenoval Kapucinski trg. Tedaj se je tale trg imenoval Kapucinski trg in izravnali in uredili so ga prav z namenom tega kongresa. So pa v obdobju celega kongresa, ki je trajal slabe pol leta, se je tu vrstilo številno dogajanje, dogodki, nastopi in tako naprej. Ni pa kongresni trg edini, ki je dobil ime po tem kongresu. Zanimivost je tudi, da so se po kongresu poimenovali naprimer Cesta dveh cesarjev, Bavarski dvor in gostilna pri ruskem carju. Toliko za enkrat iz kongresnega trga in se gledamo kasneje. Najlepša hvala, Rok, in se gledamo kasneje. Zdaj pa hitro kar k prometu in vremenu. Na ljubljanski obvoznici in v Ljubljani sami ni nobenih večjih prometnih konic ali zastojev. Zastoji tovornih vozil pa so na gorenjski avtocesti pred predorom Karavanke, dolg kar en kilometer, vozila so na odstavnem in na voznem pasu. Pa na štajerski avtocesti je zastoj tovornih vozil pred prehodom Šentilj proti Avstriji, tudi en kilometer, vozila so tukaj le na odstavnem pasu. Čakalna doba pa je na mejnih prehodih Obrežje ter Gruškovje, še vedno pa velja popolna zapora ceste dveh cesarjev med cesto v Mestni Log in Barjansko cesto. Pa še hitro skočimo na vreme, danes bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo. Najvišje dnevne temperature bodo od minus 1 do 4, na Primorskem do 7 stopinj.
jutri pa bo na Primorskem in Notranjskem se postopno pooblačilo, drugod bo sprva nekaj sonca, sredi dneva in popoldan pa bo spet več oblačnosti. Ponekod bo zapihal jugozahodni veter, najnižje jutranje temperature pa bodo od minus 10 do minus 3, ob morju nad ničlo. Najvišje dnevne temperature pa od nič do 6, na Primorskem pa kar 8 stopinj Celzija. No, jaz iskreno upam, da se med temi oblaki še prikaže sonce in da nas doseže kakšen sončni žarek. Mislim, da smo že vsi pripravljeni na pomlad, kaj praviš, Pija? Res je, dajte nam ta D-vitamin. Vidiš, tudi naš studio tukaj, Figovec, je že primerno opremljen. Nimamo več smrečice, ampak imamo ponovno spet palmo in pa čudovito rožnato ikebano. Neka orhideja je, jaz nisem najbolj mogoče človek, ki se spozna na rastline, ampak vendar nam že takole malce naznanja pomlad in ni vrag, da mogoče še ta mesec vidimo že kake prve zvončke. Če sem iskren, sem čez vikend šel na sankanje in sem med, jaz pa imam red rastline, ne, sem med snegom zagledal tudi že teloh, ne, čeprav je prav iz snega ven rasel, ne, tako da po moje narava že hrepeni po prebujanju. Se že. Le naj. Zaenkrat so lahko še malce mrzle temperature, da še vsi komarji odmrejo, ne, potem pa se lahko spet prebudimo. Pa klopi. Pa ne gre še korona z njimi. Tako, to bi bilo še najboljše. Maj, najlepša hvala, se vidimo spet kasneje, zaenkrat pa gremo najprej na kratko v oglase, potem pa se nam bo že pridružil naš današnji prvi gost, pisec romanov Primeri inšpektorja Vrenka. Se vidimo kmalo. Se gledamo. Ali nas je strah sprememb? Ko se zjutraj zbudiš, si zamisel, kako bi želel preživeti ta dan. Dobrota ni sirota. Ali smo še vedno mnenja, da so drugi odgovorni za naš uspeh v življenju? Pa ti delaš? Jaz ne vem, kaj ti delaš? Kaj pa on dela? Moj posel, tvoj posel in danes z mano modna kreatorka, dizajnerka, se jaz ne vem to sploh, kako se reče. Rad bi predstavil našo novo oddajo Moj posel, tvoj posel. Dobrodošli v oddaji v nepremičninah. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel? Hej, Cafi, pozabljivec na delu. Uf, 28 stopinj, dva pa tega zebe. A boš ki skuhu ali speku ali kva? 20 stopinj je čist dost, a ne holdi. Cool, gremo naprej. Hubert, lej priložnost zate. Če se vse ljudje ne vržejo proč. Ampak... Narejeno, stari, narejeno. Unikatna znamka slušalk, ki je ne najdeš zlahka. Kdor zna, pač zna. Vojka, kaj pa tega pere? To je Kizdvau, super učinkovito naravno čistilo, brez negativnih posledic za okolje. Dobro spucaš, malo ponucaš. Urbi, lega modela. Super, da se z busom fura. Sam ne folku kvar džura. Z
izzivi čakajo, vsako dejanje šteje. Pridruži se nam tudi ti, vezalka si, za seboj puščaj odgovorne stopinje. Šljivance, šarance, vezalkarji v akcijo! Lepo pozdravljeni nazaj v naši družbi. V naši družbi pa je zdaj že tudi Avgust Demšar. No, vsaj tak je njegov pseudonim. O tem, ali nam bo želel razkriti tudi svoje pravo ime, pa ga bomo povprašali sami. Avgusta Demšarja poznate kot pisca knjig Primeri inšpektorja Vrenka in tudi scenarista nove serije, katere drugi del smo si lahko ogledali že včeraj. Dobro jutro in lepo pozdravljeni. Dobro jutro. Torej, za začetek ja napovedujem vas kot Avgusta Demšarja, to je vendar vaš pisateljski vzdevek. Se vas drži že od vaših prvih romanov? Ja, seveda. Prva leta se me je držal tako in tako samo pseudonim, kar mi je bilo še najbolj všeč. Ne marate mešati profesionalnega in tega... No, profesionalnega sveta, poklicnega in pa tega, ki ste, v katerega ste se kasneje upeljali, torej pisateljskega. Zdaj, po tolikih letih pisateljevanja, pa sploh po tem, ko se umešate tudi vi, torej televizija, je težko ohraniti zasebnost na tisti meji, kot bi jaz želel. Pač danes se mi zdi, da zasebnost vseeno je neka kvaliteta življenja in vsaj delno mi uspeva zaradi tega, ker uporabljam pseudonim. Čeprav vsako tako pojavljanje je seveda čisto javna zadeva. Pa se vam je že kdaj zgodilo, sploh zdaj v zadnjem času, da so vas ustavili na ulici in zahtevali mogoče podpis od vas? Ne, ker to zadevno imam eno veliko srečo in to je korona kriza. Po mestu hodim z masko. In kar mi pa svoje zelo odgovarja. Potem se lahko še bolj prikrijete, torej se ustvarite nek tak bolj detektivski občutek. Se to me je tudi zanimalo, ste mogoče tudi sami se kdaj udeležili kakšnega, no da ne rečem pohoda, kakšnega dela, ste bili s kakšnim detektivom kdaj morda tudi na okoli? Odkud vam toliko informacij o tem detektivskem delu? Ne, nobenih takšnih izkušenj nimam. Z nobenimi kriminalisti se ne družim, aretirali me še nikoli, niso zaprt, še nisem bil. Bil sem v zaporu, ja, to se moram pohvaliti, v zaporu sem bil skupaj s Tonetom Partličem, ampak bila sva v zaporu samo 2 uri, ker sva izvajala neko delavnico v okviru enega projekta in me je kolega povabil. Mislim, obiskal sem enkrat na hitro Slovenski forenzični nacionalni laboratorij, to je pa tudi vse, drugače pa vso znanje, ki je dan danes, je vse dostopno, tako na spletu, par učbenikov kriminologije je potrebno pregledati, pocukati za rokav koga, ki ve več od tebe o določenih stvarih in je to to. Pa so dostopni tudi učbeniki za slovensko kriminologijo ali ste se tudi ozirali na mogoče kakšne tuje vire? Je kaj razlike med slovenskimi in tujimi? Pa niti ne. Slovenski kriminologija pač kot študij obstaja in tiste stvari so dovolj dostopne. Kakšna slovenska statistika se pojavlja, tak da je tega več kot dovolj čisto slovenščini. Ni potrebno posega toliko po tujih virih. So pa kakšni tuji mogoče malo bolj obsežni, malo bolj popolni, kakšni forenzični, enciklopedije in podobne stvari. To pa se potem vedno. Drugače pa slovenski viri so bolj pomeni, če pišeš kriminalke, ki se dogajajo v Sloveniji. Torej, zakon o kazenskem postopku je treba upoštevati slovenskega, zakon o dedovanju in ostalo, kar sledi iz tega, je pač vse to naše domače znanje. Torej, vse to, kar lahko beremo in vidimo, gre po resničnih dogodkih. To niso izmišljeni postopki, kako pridemo torej do morilca. Tu je potrebno biti pri meni malo pazljiv, ker po svoje sem vsaj delno len in ko raziskujem določene stvari, ko pridem do kakšnih zadev, ki
bi jih malo težje našel ali pa so malo težje preverljive, potem se spomnim, da sem pisatelj in od tistega trenutka naprej si vse zmišljujem. Tako da določene stopnje je vse res. V eni od knjig sem v uvodu napisal, ne, Mariborska policijska postaja oziroma uprava v parku, ki jo opisujem, res stoji tam. Problem je pač v tem, da jaz v njej nikoli še nisem bil in nimam pojma, kaj se dogaja za tistimi vrati, ali je res kakšna sprejemnica, ali res tam zjehajo kakšni policijski pripravniki, ne vem, ali imajo v drugem nastropju kriminalisti svoje pisarne, kamor sem jih jaz umestil, resnici na ljubo, zloh ne vem, če sploh imajo kaj. Torej, v tistem trenutku, ko stopimo mi v policijsko postajo, stopimo iz realnega v imaginarni, literarni svet. Kaj pa sami umori? So tudi umori pa vsem izmišljeni ali ste mogoče kdaj črpali takole iz Črne kronike, na primer? Neposredno Črne kronike ne črpam, črpam pa iz nekega splošnega vzdušja, ki se odraža tudi v tem, kakšna kriminalna dogaja se zgodijo v določenem okolju. Bolj kar me skrbi je to, oziroma ne skrbi, bolj kar poskrbim za, je pa to, da bi moje kriminalna dejanja delovala verjetno. Torej, da bi tisto, kar se zgodi, bilo verjetno, ne da bi potem bralec se zatekl pa zalotil, da bi rekel, no to pa je malo preveč za lase privlečeno. Zato imam tudi nekaj testnih bralcev, med njimi mogoče tudi kakšnega človeka, ki se z psihološkega stališča ukvarja za to tematiko in potem, ko jih vprašam, ne, ali je to, kar se zdaj načrtujem in kar mislim spremeniti v roman, sploh verjetno. Najboljše me je potolažil kolega, ki je rekel, veš kaj, ne skrbi, to, kar si ti lahko izmisliš, ne bo nikoli niti pol tako verjetno ali hudo, kot se bo zgodilo v resnici. To se pa sliši ja, kar malce strašljivo, ne? Če pomislimo na to, da pravzaprav so ponavadi ti primeri ravno umori, ni nič kaj lažjega. Ali je potrebno za to, da knjiga postane uspešnica, pisati o umoru ali bi lahko pisali tudi o kakšnih drugih zagonetkah, s katerimi se spopadajo detektivi? Odgovor na vprašanje, kaj potrebuje roman, da postane uspešnica, presega moje znanje, pa mislim, da tudi večji strokovnjaki tukaj ne bi znali takoj odgovoriti. Ne? Ampak kar se pa tiče nasploh interesa oziroma zanimanja za kriminalni roman, pa ne samo za roman, ampak tudi za televizijske adaptacije le teh, pa mislim, da je ta bil konstantno prisoten ves čas, da pa se zadnjih, vsaj kar se tiče Slovenije, zadnjih 20-ih letih stvari precej odpirajo na bolje, da se dogaja vedno več, na zadnje tudi televizija je začela resno imati ta žanr, vedno bolj resno in tudi kakovost tega, kar se zadnja leta pojavlja na nacionalni televiziji, ne, ob tem, da gre za čisto žanrske zadeve, za čisto obrtno obdelavo enega krimi žanra, so po moje na zelo visokem kakovostnem nivoju. Se vam zdi, da je sicer žanra, predvsem kriminalnega žanra v slovenski, tako literaturi kot v filmih, mogoče skoraj premalo, da je mogoče v pomankanju? Ja, to vprašanje je mogoče za mene najbolj primerno, ker nisem objektivn. Torej, jaz žanr ljubim, določen žanr, rad imam seveda tudi druge žanre in meni se vedno zdi, da je znotraj literature potrebno gojiti različne žanre. Ne? Zdaj, kar se kriminalnega žanra tiče, nas je tudi tu kar nekaj, pa stvar je v porastu, pa tudi recimo pisatelji, ki še pred leti niso razmišljali, da bi kaj zvem, zdrsnili v žanr v kakšni svoji knjigi, so zdaj z veseljem se lotevajo žanra, uredniki iščejo žanrske knjige, tako da tega je dovolj. Ne? Več bi lahko bilo, ne vem, znanstvene fantastike, več bi lahko bilo tudi drugih žanr, ne? Same grozljivke bi se lahko pojavljale. Skratka, tu je še eno veliko polje za razvoj literature. Je pa to vsekakor nekaj, kar literaturi pomaga, zato ker smo brani, žanrski avtori smo brani in nekdo, ki bere, seveda takoj preskoči potem, da bere še kaj drugega in tako se pač tudi branjna kultura malo lahko razvija. Vsaj upam. Sej
Pravzaprav, mogoče bi tudi za vas pričakovali, da bi se prej kot z literaturo ukvarjali s stripi ali pa s kakšno bolj vizualno pripovedjo, glede na to, da ste docent za likovno didaktiko in pedagogiko na Pedagoški fakulteti v Mariboru. Kako to, da ste se lotili pisanja in torej nemogoče kakšnega bolj vizualnega ustvarjanja v tej smeri? Se pravi, kako to, da se mogoče niste lotili stripa? Zanimivo, tega me še nihče ni vprašal. Mene je vedno zanimalo tako likovno polje kot literatura. S tem, da pač literaturo sem vedno imel čisto pasivno, bil sem pač navdušen bralec, odkar vem zase, oziroma ne odkar vem zase, odkar so mi na maturi dali vedeti, da je bilo dobro malo več brati, berem in z veseljem berem. Potem se pa v določenem trenutku pa sem se odločil, da bi pač se poskusil tudi v pisanju, se pa le treba odločiti za to, ker vsaka tako likovna kot literarna plat zahteva kar celega človeka. Ne? Torej, tu moraš biti, moraš vaditi, moraš vsakodnevno pisati, tako bi moral tudi vsakodnevno risati, vsakodnevno biti na likovnem polju. To je pa potem se treba odločiti. Ne? In jaz sem se pa to odločil za literarno smer. No, super, da ste se odločili za to smer, da lahko zdaj beremo tako odlične knjige in gledamo tudi eno super novo nadaljevanko, a o njej bova malce več spregovorila po oglasih, ko se vrneva nazaj. Ali nas je strah sprememb? Ko se zjutraj zbudiš, si zamisel, kako bi želel preživeti ta dan. Dobrota ni sirota. Ali smo še vedno mnenja, da so drugi odgovorni za naš uspeh v življenju? Pa ti delaš? Jaz ne vem, kaj ti delaš? Kaj pa on dela? Moj posel, tvoj posel in danes z mano modna kreatorka, dizajnerka, se jaz ne vem to sploh, kako se reče. Rad bi mi predstavil našo novo oddajo Moj posel, tvoj posel. Dobrodošli v oddaji v Nepremičnina. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel? Mislim, da znam, to lahko naredim sam. Ksilofon. S pomočjo načrta, ki je v opisu videa, pripravimo letve navadne robinije. Iz daljših letvic izdelamo podstavek, na katerega bomo namestili tipke. V podstavek izvrtamo luknje in vanje namestimo muznike. V letvice, iz katerih bomo naredili tipke, izvrtamo luknje. Pobrusimo robove tipk in okvirja. V zrezane trakove filca urežemo luknje za muznike. Za udarjalke uporabimo leseni okrogli palici, na kateri namestimo leseni krogli. Ksilofon sestavimo in voilà! Ksilofon je pripravljen za igranje.
Lepo pozdravljeni nazaj v naši družbi in v družbi našega gosta Avgusta Demšarja. Prav tistega pisatelja, ki je napisal primere inšpektorja Vrenka in tudi scenarij za serijo, ki jo lahko že 2 tedna, 2 nedelji spremljamo na televiziji Slovenija. Torej, lepo pozdravljeni nazaj. Torej, če govoriva o seriji, prijavili ste se na razpis, napisali scenarij. Vas je kdo spodbudil k temu? Ste se sami odločili za to, kako je prišlo do tega sodelovanja? Ne spomnim se čisto točno, ampak mislim, da me je nekdo spomnil oziroma opozoril na to, da je razpis. Takrat, če nisem se toliko s tem ukvarjal, da bi spremljal razpise razno razne, ampak potem, ko sem ga videl in prebral, kaj se zahteva za ta razpis, se mi je zdelo, da bi pa morda se pa dalo kaj takega napisati in sem se odločil, sedel, napisal vse tisto, kar ste zahtevali in pač poslal na vaš naslov. Kam pa, torej, ja, ko ste poslali potem scenarij, je bilo vaše delo opravljeno, ste torej mogoče sodelovali tudi pri izbiranju igralcev, pri samem snemanju? Niti slučajno se ni vse skupaj končalo, ampak se je takrat šele začelo. V prvem delu, kar se tiče natečaja, je bilo potrebno poslati sinopsis same serije, to sta 2 tipkani strani. Potem je bilo potrebno poslati za vseh 6 delov, tudi na približno 2 straneh potek dogodkov, in pa scenarij za prvo epizodo v obsegu, recimo tam nekje do 50 strani. To sem poslal, potem sem počakal, da so izbrali, kar so pač izbrali, na to pa se je začelo delo. Ne? Potem sem začel pisati še ostale in vem, da smo se večkrat dobivali na RTV-ju, da je tisti končni scenarij, ki sem ga oddal, je bila moja 5. verzija, ki sem jo napisal. Počasi sem upošteval napotke, ki sem jih dobil v strani RTV-ja. Potem v določen trenutku je pa scenarij odrastel in šel svojo pot. Vse tako mi je Jani Birk povedal, ko sem se hotel še naprej nekaj vtikati in je potem rekel, da zdaj pa gre tako. In potem na koncu so se van vključili tudi vsi so avtori, seveda ena taka krimi serija ni individualna, ampak je skupinsko delo. Ne. Pri samem castingu oziroma pri izbiri igralcev in ostalega nisem imel besede, sem spremljal z veseljem, kaj se dogaja, ko so mi poročali. Potem malo sem sodeloval pri izbiri snemalnih eksterjerjev v Mariboru, recimo uredil sem snemalcem, da so prišli na streho našega bloka, kjer so lahko posneli nekaj panoramskih posnetkov in tako dalje. V sklopu te prve sezone pa, če prav razumem, bomo videli pravzaprav zgodbe iz 3 vaših knjig. Se mogoče potem načrtuje tudi že 2. sezona za nadaljnje 3 knjige? Ja, moj koncept je bil pač tale, ne, da če so mi ponudili možnost sodelovati pri 6 enournih oziroma 50-minutnih epizodah neke serije, sem se malo ozrl na to, kar jaz rad gledam v tujini in sem videl, da je tisti format, ki meni najbolj odgovarja za eno zaključeno kriminalno zgodbo, približno 90 do 100 minut, torej 2x po 50 minut. Zato sem se tudi odločil, vzel sem svoje prve 3 romane, to zaradi tega tudi, ker so dokaj kratki in v njih dogajanje ni tako kompleksno in se mi je zdelo ravno prav jih stlačiti vse skupaj v en takšen format enega celovečerca oziroma 90 minut oziroma ure in pol. Zdaj, po prvih 2 epizodah, ki sem jih videl, se meni osebno zdi to precej dober format, zato ker smo lahko povedali vse, kar je bilo potrebno povedati, nekjer pa ni, vsaj meni se tako zdi, čeprav težko, jaz objektivno to gledam, ne, ker sem sodeloval zraven, se mi zdi, da nikjer dogajanje ne pade, nikjer ni delo, ki bi delovali kot mašina ali kakorkoli, ampak se lepo vse skupaj izteče. Seveda pa je pri taki predelavi potrebno marsikaj črtati, to le ni roman. Kar se tiče naslednjih sezon, pa nimam jaz tu popolnoma nobene besede, razen velike želje, pa za Mašo lahko dam, da bi se to res zgodilo, da bi RTV kaj takega počel.
Sem pa pripravljen zdaj, kar se tiče samih romanov, je teh precej še več, je pa raznih neuresničenih projektov, kriminalnih zapletov, ki sem jih si zamislil že nekako razdelal, vseeno pa se mi niso zdeli dovolj zanimivi oziroma dovolj kompleksni, da bi jih prelival potem v romane. Vse to je potem še nekje na čakanju lahko. Koliko časa pa zahteva pravzaprav postopek, da se spomnite enega primera? Verjetno imate potem doma take ogromne miselne vzorce narejene, da sploh spravite en primer od začetne do končne točke v roman. Od kje črpate tudi ideje? Z idejami ni problem, ker se mi skozi porajajo, jaz se skozi ukvarjam s tem, pač ves svoj prosti čas namenjam temu, da o tem razmišljam. To lahko počneš kadarkoli, to lahko počneš med vožnjo, to lahko počneš pred spanjem, to lahko počneš načrtno v času, ki ga imaš za to določenega. Tako da, kar se tiče samih idej za te kriminalne zaplete, tukaj ni problem, večji problem je potem ta osnovni koncept, osnovno idejo, ki je lahko čisto kratka in se ti lahko v trenutku poblisne, spraviti potem v neko obliko, za katero si potem pripričan, da se splača porabiti naslednje leto dni, kolikor približno zahteva pisanje enega romana. Torej, ne, temelji morajo biti toliko stabilni, da se meni potem splača celotno hišo postaviti na njih. Ker če ti na koncu vidiš, da je ena od štirih strani temeljev, malo šipka je malo kasno, ne, za vse skupaj. Drugače pa približno, kar se tiče samega dela, prvi roman je bil napisan v 3 tednih, ta zadnjega 10. Crkvijo sem pisal 2 leti, tako da je zdaj to zelo variabilno. Ampak približno, ko sem razmišljal, enega do 2 romana na leto bi lahko napisal, če bi imel seveda dovolj časa. Zdaj, to traja kar nekaj časa, verjetno imate tudi svoje lastne predstave o tem, kako naj bi tudi serija izgledala. Ste si za serijo predstavljali, da če tudi se dogaja v Mariboru, večina protagonistov ne bo govorila štajersko? Delno je to zavestno odločitev vseh nas, ki smo sodelovali, tako uredništva igranega programa, tudi mene, ki sem se strinjal, da če že romani, moji romani niso pisani v štajerskem narečju, ampak so pisani v pogovorni oziroma knjižni slovenščini. Ne? Mene osebno to, da se, mogoče bi me celo bolj motilo, če bi glavni junaki tolkli močno štajersko narečje, vse tako, kot se zdaj v tem tednu sploh po prvi epizodi, dogaja, da se malo kopja lomijo na družbenih omrežjih in da tudi različni strokovnjaki povedo svoje mnenje. Ne, žal je delno res to, kar je rekel kolega Boris Vezjak na svoji spletni strani, zapisal, da je pač štajersko narečje mrahlo oziroma kar precej obremenjeno z nekim pejorativnim predznakom, torej malo slabšalno, ne? Torej liki, ki so namenjeni temu, da se jim smejijo, uporabijo štajersko narečje in tako naprej. To pa v eno krimi serijo, ki ne bi bila humoristična, mogoče nekako ne sodi. Tako da mene osebno jezik ne moti, zdaj po včerajšnjem drugem delu Zlatovranke, oziroma po drugi epizodi, je mene to še manj zmotilo, oziroma sem se toliko navadil, da tega niti nisem slišal. No, pa mogoče vseeno za konec še vprašanje, ki se vseeno še navezuje na to, namreč mogoče bi pa ravno z uvedbo štajerskega dialekta lahko razbili nekaj stereotipov, ki se ukvarjajo, torej, ki predstavljajo štajersko narečje. Ne nazadnje imate tudi nekaj stereotipnih likov tudi sami, pa tudi mogoče malce izstopajo iz svojega, torej, tipskega položaja. Naprimer, če govorim torej o tem homofobnem policistu Aleksandru Repu ali o romskemu policistu Oskarju Brajdiču. Se vendarle takole malce poigravate stereotipi. Ste pomislili, da bi mogoče tudi na ta način lahko torej odvrnili stereotipe vsaj na nek način do štajerskega dialekta? Zdaj, samim stereotipom oziroma klišejem sem delno zavezan že s tem, ker sem se odločil, da bom pisal žanr. Ne? V žanru določeni stereotipi pač so oziroma celo
dobro, da sovanjem. V mojih romanih se pojavlja ravno policist, ki ima svoje malo homofobne pa malo čudne ideje, ne? Ampak pa se mi je zdelo zanimivo, kako zdaj to upletati v to, da ti si v nekem poklicu, v neki javni službi, za, kjer to ni priporočljivo ravno. Obstajajo pa ljudje, ki imajo takšne predsodke še vedno in potem sem poskušal to malo žonglirati z temi zadevami. Kar se tiče same serije, pa to še enkrat mogoče potrebno poudariti, ne, da to ni individualno delo, to je skupinsko delo, kjer so v mnoge segmente so vplivali tako naročniki, tako producenti, tako soscenaristi in vsi ostali. Ne. Tako da konc koncev je vedno to en kompromis želja, tako mene kot vseh ostalih, ki sodelujejo. No, za konec še vprašanje o projektih, za katere ste omenili, da so zdaj v pripravi. Kaj bomo lahko mogoče brali v bližnji prihodnosti? Pišem ves čas. Življenje brez pisanja si tako ne znam več predstavljati. Za napisati je še toliko stvari, da pač moram hiteti v svojem življenju. Tako da naslednja stvar, ki je drugi del trilogije, ki sem si jo zamislil kot trilogijo s skupnim imenom Vodnjaki. Vodnjaki je pač izmišljena vasica. Prvi del te trilogije je roman Cerkev, ki je šel lani februarja. Naslednji je v pisanju tudi tretji del trilogije, tako da se ne bom na jedu zarečenega kruha. Bo najverjetne ugledal luč sveta, mislim, da v začetku leta 2022. Imava pa s kolegom še, kolegom Borisem Jurjaševičem, režiserjem, v ognju še nekaj želes. En od njih je en scenarij za film z naslovom Miloš po mojem sedmem detektivskem romanu. Ta je v fazi iskanja finančnih sredstev, da bi prišlo slejko prej do realizacije. To je to, kar zaenkrat počnem, to zadevno, kar se tiče literature in scenaristike. Ja, sliši se kar bogato, vsekakor držim pesti, da vam čim prej uspe torej priti tudi do realizacije scenarija tega filma o Milošu, da dobimo končno spet tudi kak konkreten kriminalni film v Sloveniji. August Demšar, najlepša hvala za današnji pogovor in se že veselim prihodnje nedelje, ko bomo lahko videli že tretji del vaše nadaljevanke. Ja, najlepša hvala za povabilo. Nasvidenje. Nasvidenje. Tako, mi smo za danes zaključili z našim primerom, nismo pa še zaključili seveda z našim programom. Ostanite z nami, kajti po oglasih se bomo že vključili nazaj in sicer z novim gostom. Nadaljujemo z glasbenikom, reperjem, mladim ljubljanskim reperjem Vacom. Še prej pa bomo seveda preverili, če se je kaj spremenilo. Takoj po oglasih vam povem več. Jure, živa. Kaj delaš? Ja, znak vam rubam. Zakaj pa to delaš? Ja, jaz mislim, da zato, ker znak, on je, a ne? Ugotavljam, če so dobro pritrjeni, a veste, ne? Če recimo znak, ka je, ne? Človek, čuvaj svoje mesto. Samo eno imaš. Ali nas je strah sprememb? Ko se zjutraj zbudiš, si zamisel, kako bi želel preživeti ta dan. Dobrota ni sirota. Ali smo še vedno mnenja, da so drugi odgovorni za naš uspeh v življenju? Pa ti delaš? Jaz ne vem, kaj ti delaš? Kaj pa on dela? Moj posel, tvoj posel in danes z mano modna kreatorka, dizajnerka, se jaz ne vem to sploh, kako se reče. Rad bi vam predstavil našo novo oddajo Moj posel, tvoj posel. Dobrodošli v oddaji v nepremičninah. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme, in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel? Well, I don't mind to slow down anymore. I
don't mind the sound of my shoes on your floor. I don't mind selling out or playing cover song. Just as long as friends and family sing along. And I don't need more money or faster car, nah. Don't need a magazine to call me a superstar, nah. I'm gonna take this little house and make a home. And then I'll never have to face my nights alone. Well, I don't mind the slow down anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor anymore, anymore. Lep pozdrav. O koncertih Kina Šiška oziroma o štrimih, kot jih imenujejo tam, smo nekaj že poročali in o enem od teh, ki se ima zgoditi ta teden, bomo več izvedeli prav kmalu, še prej pa seveda preverimo, kaj je tudi aktualnega v Ljubljani. O tem nam bo več povedal Maj. Maj, kaj nam pripravljaš? Hvala za besedo, Pija. Ja, zdaj le bomo govorili malce o drobižu. Ne. Sicer mestni svetniki bodo danes potrjevali rebalans letošnjega proračuna, ter se lotili več kot 400 milijonov evrov težkih proračunskih dokumentov za leti 2022 in 2023. S predlogom rebalansa mestna občina pričakuje nekaj več kot 439 milijonov prihodkov in skoraj 438 milijonov evrov odhodkov. S čimer bi bil letošnji proračunski presežek dober milijon, prihodnje leto pa naj bi bil še višji. Za prihodnje leto bi za investicije namenila skoraj, se pravi Ljubljanska občina, namenila skoraj 184 milijonov, leta 2023 pa dobrih 175 milijonov evrov. Zaradi više povprečnine bo v proračunu 10 milijonov evrov več dohodnine, s prodajo stavbnih zemljišč pa naj bi se v blagajno steklo še nekaj manj kot 40 milijonov evrov. Občina bo med drugim s 7 milijoni podprla javni stanovanjski sklad, načrtujejo tudi za ključek prenove cukrarne, širitev Barjanske ceste v štiripasovnico ter obsežna vlaganja v športno infrastrukturo.
Tako da naša občina misli tudi na nas. Ja, res pravi drobiš to, kar si nam zdaj omenil. To je nekaj manj, kot kar imam jaz ravno kar v žepu, ne? Tehle 400 nekaj milijončkov. Ne? Ja, tako. Se pravi, če na mestni trg damo kovance po en cent, bi ga verjetno popolnoma prekrili. Bi bili lahko tako kot stricko pušnik, ne? Bi se lahko kopali noter. Tako. Zakopljimo pa se zdaj še v kino Šiška oziroma do Vaca, ki bo tam imel koncert. Tako da maj najlepša hvala za tele novice, se slišimo prav kmalu. Mi, dragi gledalci, pa bomo skočili na teren do Roka, ki ima že novega gosta ob strani in sicer mladega ljubljanskega reperja, ki sliši na psevdonim Vac. In če se ne motim, je pred kratkim ravno tudi izdal svojo ploščo, ampak kaj več o tem nam bo povedal Rok. Rok, ki se nahajata, že imaš svojega gosta. Ja, hvala lepa za besedo, Pija. Naj te popravim, dva albuma je že izdal. Vac, Mark Jakob Kavaca, tako Individuum in pa seveda Jakob. Vac, lepo pozdravljam, dobro jutro, oziroma sploh lahko te prečem dobro jutro. Ja, dobro jutro. A je zate dobro jutro, že dolg časa si na nogah namreč. Ja, imamo vaje z bendom, no, tako da kar ustajamo, rana ura, zlata ura. Ja, no, ker pri glasbenikih že kar nekaj intervjujev sem naredil, pa je redko tako veliko vnema že na vse zgodaj zjutraj, ampak tukaj le vadite že od petih, pripravljate se namreč na koncert, spletni koncert Štrim, ki bo v kinu Šiška v četrtek. Na svojem Facebook profilu si zapisal, da bo ta koncert drugačen. Kako bo drugačen? Prvo kot prvo bo sigurno drugačen, ker je pač nek čist drug format, ne, ker ni publike. Smo si želeli, da bi bila publika, ampak seveda danes to ni mogoče. Tako da je neka druga oblika, hibridna, streamom, ki se v bistvu predvaja ven online, ljudje gledajo doma. Drugačna bo pa tudi zasedba, repertoar. Malo smo oživeli zadevo, dodali kakšen inštrument, kakšen aranžma postavili na glavo. Luč, kar bo prvič nek skrivni gost tudi, ki bo doprinesel pač neko vizualno podobo. Zvočna slika bo tudi fajn z našim toncem. V bistvu se ful veselimo, ker se da tudi v taki zasedbi delati neke čist druge stvari in podirati neke nove menike. Ne? Definitivno že treba izleči, kar se da seveda iz teh platform, imajo pa seveda tudi neke pozitivne lastnosti, kot si rekel. No, nastopaš nekako pod imenom Vac and the Band. Ne? Kdo pa so ti instrumentalisti? Kaj bomo vse lahko slišali? Ja. Fanti sami nimajo želje po nekem poimenskem dodatku, tako da smo kar Vac Live ali pa Vac in Band. In sicer na bobnih je Jan Štefančič, na basu je Peter Smrdel, ki igra tudi kontrabas in pa Muk, se pravi tak elektronski bas. Potem sta pa še posebna gosta za tokratni špil, Matic Košer na klasični kitari, pa Žiga Vehovec na harmoniki. Harmonika v hip-hopu, damn! Revolucija. Revolucija, presenečeš, definitivno, Vac. Ne bo publike, ne? A je to prvi stream nastop zate? Kakšen feeling imaš pred, kakšen občutek imaš zaenkrat pred koncertom? Glede na to, kako si se razpisal na Facebooku, vidim, da si kar optimističen in tudi zdaj, ampak verjetno bo drugače kot pred špilom, ki si ga imel prej. Ja, sigurno. Veš, veselim se zato, ker smo mi zadovoljni z izdelkom in tudi, kad tle sami vadimo, tudi, kad noben ga ni, kar bo podobna pač slika in situacija v kinu Šiška, ker ni publike, že mi tok not pademo in nam zadeva dela, da mi je to čist pomirjujoče in mi zadostuje v polni meri. Je pa res, da smo mi vsi kot performeri oziroma jaz lahko zase osebno govorim odvisni od publike, sploh v repu, ki je tok interaktiven žanr. In srkaš energijo in vračaš energijo ljudem in se mi zdi, da bo drugač, ampak da bo to v bistvu nek, tako kot sem rekel, drug pristop, k
ki se mi pa ne zdi napačen, tako da se ga bomo lotili malo drugače, pa ga proba zajeti s polno žlico. No. Ampak vsekakor je pa drugače, ampak se mi zdi, da zdaj le ni čas za, za se stiskati v kot, ampak pač ustrajati in delati s tem, kar imaš na voljo. Ne. Karte tudi niso drage, ne? Dostopne praktično, po precej nizki ceni, želite s tem nekako celotno populacijo res privabiti na ta koncert, da bo čim več ljudi. Ja, mislim, karte so 6 evrov, se mi zdi, da je že skozi Kino Šiška zelo razumno upeljevala pač neke honorarje in vse za artiste, ki so zdaj v težkih časih iz vseh strok, ker tudi njim seveda pač ni to zaston, oni morajo tudi plačati tehnike in delavce in vse, ampak se mi zdi, da, da je to čist neka simbolična cena za nekoga, ki doma lahko pogleda, dostkrat jih tudi več gleda. Za take primere pa tudi zdaj so v bistvu zelo fajn uvedel, nek family pack, se plača 20 evrov, lahko gleda tudi 20 doma, če se krši. Kaka pravila, ne? Pa pustimo to, no. Prej sem pozabil omeniti tukaj, le sva pred nekim bunkerjem zgleda kot skrita lokacija, ne bomo povedali, ampak tudi, ki imate svoj mir, vadite, koliko časa poteka že priprave na ta koncert? Tako bolj intenzivno zdaj ene 3 tedne, sicer smo pa celotno prejšnje leto vadili, ker bi mogli imeti tudi poleti turo po Sloveniji, pa je padla v vodo, ampak smo uigrani, no, fajn se imamo, tako kot sem hotel reči že prej, da res uživamo, resni smo, zato tudi o 5 zjutraj ni problem ostati, ker smo si vsi to nekako prioritizirali in nam je to prvi projekt poleg naših osebnih življenj, tako da se dobivamo, vadimo, zdaj zadnje 3 tedne pa ja tudi tako po 5-6 ur, da gremo čez, v meru se zvati, se aranžmaje postav, se nastav brejke, temu se reče kakšne take pauze, da je res v nulo zvaden in pa se naredi generalka, danes v sredo se postav še kaj, četrtek tonska in akcija. Gremo. Ja, jaz mislim, jaz zase lahko povem, da bom prišel na ta koncert, zanima me stvar, tudi vse gledalke in gledalce pozivam, pejte, zdaj potrebujemo kulturo in ko smo pri tem, moram povedati osebno, všeč mi je tvoj pristop hip-hopu, ne, imaš precej tak poetičen pristop, veliko daš na besedila, imaš dober flow, dober ritem, star si 21 let, zveniš pa kakor, da bi bil že 21 let v hip-hopu. Daj povej, sploh za besedila me zanima verjetno zlajnano vprašanje, ampak od kje jih vlečeš, kje jih dobivaš? Res je zlajnano vprašanje, ampak ti nič ne zameram, ker, ker je pač dobro vprašanje, ampak nimam ponovat nekih barvitih odgovorov, ker vsakič pač rečem, da je to neka terapija za me. V bistvu se sam spucam, tist, kar imam zadat ven, dam ven in papir se mi zdi tak predmet, a pa pač neka stvar, ki ne obsoja, ki nima predsodkov in je samo tam in ti se lahko razliješ nanj s črnilom in v bistvu je to to zame, no. Pol pa prije to v neko formo, v nek medij, ki je pa sam doprinos še z pač audio, vizualno obliko, lahko z videom, lahko pa tudi sam z audio formatom in potem se zapakira in je to tudi nek tak spomin na vse, kar si takrat dal ven in tudi te albumi so taki fajn spomini tudi na obdobje pa psihično stanje pa vse. Hudo. Vac, midva se čisto prav malo vrneva nazaj. Hvala ti za enkrat za te odgovore. Govorila bova še o tvojem ustvarjanju, o komadih, in o vsem tem in o koncertu seveda. Za kratek čas pa se oddahnimo in hitro skočimo v oglase. We'll be right back.
Lepo zdrav, spet smo nazaj iz oglasa, ob meni Mark Jakob Kavaca. Vac, lepo pozdravljen. Spet prej sva govorila o tvojem ustvarjanju. Daj mi povej, rekel si, ko začutiš nekaj, izliješ na papir, papir se ti zdi dober sprejemnik vsega, koliko časa nastajajo dobri komadi? Ja, dobri zelo malo. A ne? Ja. Zato, ker pač grejo v šusu ven, pa ga zelo malo spreminjam. A pa pol, ko napišeš komad, žujo, evo, kakor vidite, zadej iz bunkerja hod cela ekipa, pestro bo tudi na koncertu velik enih obrazov. Ja, a se ti pol zgodi, ko napišeš besedilo v šusu, ga verjetno vsem še premlevaš nekaj časa, kako pa je to nastane, ga daš takoj v audio obliko ali najprej samo na papir? Pa ne, odvisno, zdaj v bistvu delam prvo z audijem, se pravi, da dobim nek bit, ki mi je všeč in pol pišem čez njega zaradi same retorike pa dikcije, da je bolj flow in to na mestu, pa mogoče malo freestylam, pa vem, kako bi šel čez, pa začnem pisati, če vem, o čem bi pisal, kdaj pa se sam spišem, če pač prije samo od sebe. Pa probamo postaviti, ja, pol tudi naknadno še uživo, pa to, pa mogoče kaj zaradi samega flowa spremenim, drugač pa ne spreminjam veliko. Star si 21 let, kot sva povedala, prost, ko to poudarjam, sam meni se zdi to fascinantno, izdal si že dve plošči ven, Individum, Jakob. Aktiven si na vseh spletnih platformah, res si priden delaven. Bi zase rekel, da si človek delovnih navad in kje si se tega naučil. Bil si tudi v vojski med drugim, tega ljudje ne vem, če vejo, ampak to je tudi ena zanimiva zgodba. Ja, pa sem kar delovan, ja. Bi si mogel dati to. Hodo. Ampak zato kar rad delam, ker nimam enostavno tazga pristopa, da bi počival. In fajn mi je, delo me osrečuje in rad delam stvari, ki me veselijo, no. In spoh pol ni časa za druge stvari, tako da veliko delam, ker me veliko stvari osrečuje, tudi mogoče je to vzročno posledično, ampak ful enih stvari imam, ki jih rad delam, tako da pol dnevi kar minijo in se leto obrne, ne, tako, ker se je zdaj že dve leti od vojske, ki si omenil, tam so bile pa neke čist druge stvari. Pozitivne seveda, tudi težke, ampak zelo eksistencialno vredne in tako, no. Delovne navade pa se mi zdi, da imam tudi že od vzgoje, pa tako. No, kako pa, da si se odločil za hip-hop, ne? Ti je ta oblika umetnosti najbliže in v letu si pa na sceno dobre dve let nazaj s singlom Individum, ne? Ampak si takrat že vedel, še preden si izdal ta komad, da je hip-hop stvar, ki jo hočeš početi. Mislim, meni je umetnost nasploh všeč, ampak hip-hop se me je predvsem dotaknil zato, ker je imel neko relevantnost, no. Ker slišiš nekoga v služkah, ki ti govori besede ali pa misli, ki si jih ti misliš, pa se lahko poistovetiš z njim. To mi je bilo v hip-hopu vedno najbolj všeč. Da v bistvu si ti se lahko dotaknu nekoga prek te poezije zapisane, prek repa, v bistvu, ker rap je poezija. In da sem jaz kot mulo hodil s služkami in sem pač slišal nekoga, ki mi jemlje besede iz ust. In to me je toliko navdušil pri hip-hopu in potem sem tudi sam začel delati. In ker ti nekdo od poslušalcev reče, da se poistovet s tvojimi besedili, se mi zdi, da je to za raperja pa poeta mejnik oziroma dosežen cilj, no, v karieri. Hrana za dušo. Tako, ne. Ja. To, ja. No, ko govorimo o umetnosti, zdaj študiraš dramsko igro. Kako boš povezoval to v prihodnje? Boš nekako probal združevati te dve umetnosti, kateri se boš bolj posvečal? Ja. Uprosti, malo težko vprašanje verjetno že zdaj. Ne, ja, mislim, to se vse povezuje. Ne? Tako, da, tako, kaj si rekel, po mojem bom sam povezval pa črpil iz vseh možnih strok, ki jih bom okusil v življenju in sam pač vse srkil in pač ustvarjal ta nek svoj kip umetniški, ne, ta izraz. Zdaj, ali je to gledališče, ali je to film, ali je to rap, ali je to video, ali je slikarstvo, ali karkoli v bistvu, kitara, bobni, vse, kar me zanima, lahko
pač pretvorimo v nek svoj umetniški vtis. Mm. A pa izraz, mogoče boljša beseda. No, študiraš, poleg tega si pa res aktiven reper. Kako ti vse to znese in a ti ostane sploh kaj časa še za druge stvari, pa če ja, za katere? Ja, tako, kot sem rekel, vsi smo si prioritizirali poleg teh stvari, ki jih imamo, tako da je res fokus in je band, faks, pa pa prostem času, malo kitare, malo risanja, kakšno dekle sem pa ke, kosilo dobro, pa tako. Ampak nič poseben ga nimam za zapravljati, tako. Čas je denarno, se sam veš tudi. Ja, sigurno je to res. No, in ko govorijo že nekako o tem, kakšni so pa načrti za prihodnost? Mečeš ven nove komade, se obeta spet kakšna plata. Vem, da je to kar težko zdaj zahtevati, glede na to, da si v dobrih dveh letih ustvarjanja vrgu ven dve plati, ampak kakšni so plani? Pa ne vem. Plani so vedno bolj mogoče momentalni v smislu, da se pač res stvar po stvar izvede, da se fokusiramo na eno stvar, na en projekt, kot je zdaj naprimer ta Špil v Kino Šiška, 21, lepo vabljeni vsi. Pa pa naslednja stvar, pa pa, če bomo imeli čas, bomo spet kaj novega namozgali v smislu glasbe, ja, mogoče bi bolj live delo, tako tudi za sedbo. Da se že od začetka postavil neke live aranžmaje, bite. Faks, seveda, ki bo tudi vzel vedno več časa z vsakim letnikom. Pa, zdrav duh v zdravem telesu, to so zaenkrat plani. Hodati čim prej. Ja. Včeraj sem bil na Krimu. Na Krimu? Yeah. Ja, hodo. Mislim, verjetno tudi misli ti letijo bolj v glavo, če daš neki ven iz sebe, najprej, da se zmatraš. Tako da veliko športaš. Ja, kakor se da. Zdrav duh v zdravem telesu. Tako. Ja, definitivno tudi mi smo danes že povadili s Tino Vesno, smo imeli že vadbo, tako da vse pozivam, da pomigate, kolikor se le da, kajti tudi ostale stvari potem postanejo bolj produktivne. Dobro, Vac, najlepša hvala ti za tvoj čas. Za ta intervju sem se v bistvu res zabaval. Ustvarjaj še naprej tako uspešno, tako da vse dobro, Vac. No in seveda srečno v četrtek. Hvala, Rok. Hvala, Ljubljana TV in cela ekipa takole. Evo. Evo. Korona. En koronski pozdrav, ampak mi se ne damo, kultura še vedno živi, Vac še vedno ustvarja, ne sam, ampak še z bendom, ki so aktivni, veliko vadijo. Pridite, bend, pridite noter, dajte pozdraviti, evo takole. Takole še pozdrav benda za Ljubljana TV. In seveda v četrtek ne zamuditi v Kino Šiška olete na spletni koncert. Karte 6 €, to je zelo pocen za to, kar boste dobili. In zapomnite se mi, Vac, kajti jaz sem prepričan, da bo še dolgo leta krojil osrčje slovenske rap scene. Vac, vse dobro, mi pa se selimo zdaj v oglase. Srečno. Mislim, da znam, to lahko naredim sam. Okvir za sliko. S pomočjo načrta, ki je v opisu videa, pripravimo letve velikega pajesena. Na eno stranico letev urežemo v tor skupne debeline stekla, podlage in slike. Globok naj bo 8 mm. Na nasprotno stranico letev urezkamo v tor v obliki črke V globine 8 mm. Izrežemo željeno dolžino stranic pod kotom 45 stopinj. V spodnjo stranico zvrtamo dve luknji, kjer bo fiksirana elastična vrv. Ob luknjah zvrtamo še prostor, kamor se bo zagozdil vozu. Na zadnjo stran zgornje letve zvrtamo luknjo, kamor bomo obesili sliko. Pobrusimo in naolimo letve. Namestimo elastiko, podlago, sliko in steklo. Pazimo, da bo elastika dovolj napeta. In voilà! Okvir za sliko.
Well, I don't mind the slowdown anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I don't mind selling out or playing cover song. Just as long as friends and family sing along. And I don't need more money or faster car, nah. Don't need a magazine to call me a superstar, nah. I'm gonna take this little house and make a home. And then I'll never have to face my nights alone. Well, I don't mind the slowdown anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. Anymore, anymore. Lepo pozdravljeni nazaj, tako poslovili smo se iz skrite lokacije, ki vam je žal ne smemo izdati, da ne bi potem vac bil naenkrat obkrožen za ogromno nekimi navdušenkami. Imamo pa za vas še eno izjemno, izjemno dobro novico, namreč iz Inštituta Jožefa Štefana so sporočili, da je epidemija končno se počasi obrnila navzdol. Torej, krivulja se je počasi obrnila navzdol, vendarle gre epidemija malce na boljše. Sicer stanje v bolnicah zaenkrat tega še ne kaže, tako da bomo morali še nekaj časa upoštevati ukrepe, a vendar se nam kaže tudi malce svetlejša prihodnost. Ne nazadnje nam gre tudi cepljenje prav odlično od rok. No, preden pa danes skočimo še enkrat na potep z Matejo Kregar Gliha v Tivoli in po tistih zgodovinskih potkah tam, ki se že kar nekaj časa ustvarjajo vsakič znova, vsakič z novimi ljudmi, pa preverimo še, kaj je za nas pripravil Maj, ki ima prav tako še nekaj aktualnosti za nas. Ja, zdaj bomo šli na hitro k vremenu, sem pa izjemno vesel in ko sem poslušal tale intervju z Kavacom mlajšim, ko me čakam, da ga lahko poslušam, in pa tole s pandemijo oziroma epidemijo, si ti rekla, tako, je prav osrečil. No, danes je en tak lep dan, se mi zdi. Ja, tako da greva kar k prometu. V Ljubljani, na ljubljanski obvoznici in opadnicah ni nobenih večjih prometnih zastojev ali konic. Zastoji tovornih vozil pa so še zmeraj na gorenjski avtocesti pred predorom Karavanke proti Avstriji, dolg kar en kilometer. Vozila so na odstavnem in na voznem pasu, pa na Štajerski avtocesti pred prehodom Šentil proti Avstriji, prav tako en kilometer dolg zastoj, vozila so tukaj samo na odstavnem pasu, čakalna doba pa je na mejnih prehodih Obrežje ter Gruškovje, še vedno pa velja popolna zapora ceste dveh cesarjev med cesto v Mestni Log in Barjansko cesto. Tako prav veliko drugih novic pa iz slovenskih cest nimam, Pija, tako da ti predajam besedo nazaj v studio. Ja, res zanimivo, že prej je Rok govoril, ne, ko smo rekli, da 200 let mineva od te svete alijanse in je rekel, da se ravno cesta dveh cesarjev imenuje tudi po tistem obdobju. No, glej ga zlomka, zdaj pa je zaprta, ne, tako da to bo eno malce spremenjeno praznovanje, bomo rekli. In to že kar nekaj časa je zaprta, jaz jo rad omenim, tako kot rad omenim cesto čez prelaz Vršič, zaradi tega, ker potem lahko naznanim, ja, zdaj je pa odprta, tako da čakam ta dan. No, držimo pesti, da bo kmalo, da bojo lahko tudi prebivalci tam nemoteno hodili naokoli. Maj, najlepša hvala, zdaj pa se iz torej, ceste dveh cesarjev premikamo še tukaj v neposredno bližino studija Figovec. Natančneje v Tivoli in bomo izvedeli nekaj več, sicer ravno o tem delu Tivolija, ki gleda na Šiško in kjer je menda tam nekje v začetku 20. stoletja stal tudi prvi ljubljanski cirkus. No, kaj več nam bo povedala Mateja Kregar Gliha, s katero se bomo odpravili na potep. Ne pozabite pa seveda tudi na nagradno vprašanje, ki nam ga bo zastavila. Tudi odgovor se bo skrival namreč ravno nekje v tem posnetku, tako da pozorno prisluhnite, zato da vsi lahko priborite nagrado prav vi.
Ja, dobro jutro in dobro dan, lepo pozdravljeni ponovno v oddaji Skupaj na potepu. Dejansko današnji potep bo čudovit, lepo sončno jutro v našem glavnem mestu in jaz imam ob sebi krasno kolegico Tjašo Janovljak, ki je specialistka za tale konec mesta. Sicer ste rekli, središče mesta, Ljubljana dejansko ni prav velika, tako da rečemo, da smo trenutno na obrobju v našem priljubljenem Tivoliju. In Tjaša, me slišiš? Boš po nam kaj pomahala? Namreč s Tjašo bova še vedno pazili na najino razdaljo, tako da se bom jaz zdaj približala njej, ji podala mikrofon, da bo lahko začela svojo zgodbo z... oziroma s čim, bo pa povedala sama. Živjo, Tjaša! Živjo, lepo pozdravljeni vsi na to krasno jutro v Tivoliju. Ljubljančani imamo Tivoli zelo radi, rečemo mu tudi zelena pljuča. Zanimivo je, da Tivoli ni nastal načrtno, ampak je v bistvu posledica dveh vrtov, ki so bili urejeni pred dvema graščinoma. Trenutno stojimo pred eno, rečemo mu kar Cekinov grad. Sicer bolj kot grad je to baročna graščina. Ne boste verjeli, zgrajena je bila pa za zabave. V 18. stoletju plemiška družina Lamberg ga zgradi. Na tem mestu je bil že prej objekt, dvorec, ampak precej manjši. No, naven mogoče ne deluje prav baročno, razkošno, ampak v prvem nadstropju pa je prekrasna viteška dvorana, polna poslikav in dveh prekrasnih lončenih peči. Občasno ima, danes je v tej stavbi muzej novejše zgodovine, občasno prirejajo dogodke v tej dvorani, predavanja, tako da si lahko mogoče tudi pogledate, priporočam. Nekateri se tudi na tem mestu, kjer smo zdaj spomnite, še tanka. Pred tem je bil muzej novejše zgodovine, muzej ljudske revolucije, muzej narodne osvoboditve in zato je bil tukaj postavljen tank. Verjetno pa se najbolj spomnite konca tega tanka, ko so ga neznanci v noči na 8. marec, ja, na dan žena, leta 2012 pobarvali na roza. Marsikomu je bil všeč, marsikdo je tudi rekel, da je to bilo vandalsko dejanje, ampak delavce muzeja je zjutraj počakal tank v roza barvi in z rožami iz tega strelskega dela. Ja, tako. Sicer pa muzej pripravlja tudi razstave pred na tej ploščadi. Če se ozrete, vidite lahko par panojev. Trenutno imamo tukaj razstavo Toneta Stojka, fotografa. Naša jeza je brezmejna. Predstavlja demonstracija od leta 1968 do 2020. In v bistvu par prav zanimivih fotografij. Imamo tukaj na sosednem panoju študentske demonstracije iz leta 68. Na nekih drugih fotografijah lahko opazite demonstracije iz časa procesov proti četverici, JBTZ, tudi gladovna stavka rudarjev iz Kosova je bila ovekovečena in pa seveda lanskoletne demonstracije. No, pred tem dvoriščem tega muzeja imamo tudi neko zanimivo stvar, ki bi vam jo rada pokazala. Skriva se za tem drevesom in za temi ptičjimi krmilnicami. Zgleda kot malce velika ptičja krmilnica, v resnici pa je to hišica knjigobežnic. Knjigobežnica je v bistvu že približno 10 let aktivna skupina, tudi na Facebooku jih lahko najdete. Gre za izmenjavo knjig. Več kot 100 jih je že po celi Sloveniji, okrog 150 mislim, da že precej članov in lahko najdete zanimive knjige. Tukaj le imam, verjetno poznate, Stara Ljubljana. Ja, tele se pa jaz res dobro spomnim. Zdaj smo pripravljali eno knjigico, pravlične in literarne poti po Ljubljani in tale je najbolj čudovita. A boš mogoče prebrala kakšen vers? Tele nosilnice so prav zanimive, Tjaša. V Stari Ljubljani so nekateri meščani po mestu tako potovali, da so jih sluge raje nosili, kot poslušali. So si može naložili na rame, so na rokah nosili dame,
ah, ah, tako se ni nosil nihče po cestah. ja. Tako. Pa pojdimo naprej. Park Tivoli, v bistvu v tem parku Tivoli, kjer smo v tem delu parka, je dejansko prišlo nekako do največjih sprememb. Kot že rečeno, ne, to je bil prej vrt, urejen vrt pred greščino. V času po drugi vojni pa je ta del, so tukaj zgradili kar precej športnih objektov. Ampak preden se mogoče kaj več pogovorimo o tem, bi vam rada pokazala še en simpatičen kipac, zelo lepo trenutno osvetljen. Gre za dečka in deklico, postavljena sta bila ob 20-letnici organizacije pionirjev. Torej gre za dva pionirčka. Mogoče prepoznate način in vas mogoče spominja na kak drug kip. Gre za istega kiparja, Zdenko Kalina, ki je naredil tudi bolj znanega pastirčka ali dečka s piščaljo, ki je simbol naše RTV. Torej gre za isto serijo nekako. Ja, tukaj pa tudi že boljš vidimo vsa ta igrišča, ne, športna igrišča, teniška igrišča, košarkaško igrišče, precej popularno med starejšo populacijo, tamle gor so je balinišče, imamo tudi mini nogomet, odbojko. Rada bi pa pokazala še tale podam, da igram igrišče. Bil je prenovljen nedolgo tega. Zakaj je zanimiv? Ker je njegov sponzor eden izmed bolj znanih Ljubljančanov. Šiškari bi rekel, on je Šiškar iz Koses, natančneje seveda govorimo o Gogiju, o Goranu Dragiču. Njegova fundacija je sponzorirala prenovo tega športnega, tega košarkaškega igrišča. Ob njem je tudi kar nekaj panojev, ki govorijo o tem, da lahko treniraš skupaj z Gogijem in pa nekaj njegovih iger, državnih iger predstavljenih. Povežeš se lahko s QR kodo in potem v bistvu sodeluješ z njegovim navodili. Ja. Tako, zdaj pa gremo lahko kar naprej. Pod temle drevesom je še ena novost. Dobri lih malček več kot dve leti, namreč 10. decembra je dan človekovih pravic. Zakaj? Ker so pred 72 leti na ta dan podpisali prvo deklaracijo o človekovih pravicah. Gospa, ki je predsedovala temu odboru, je bila nihče drug kot znana prva dama, več kot 10 let je bila prva dama do leta 45, govorim seveda o Eleanor Roosevelt. Amnesty International je podaril ta kip mesto Ljubljana, ki so ga potem postavili skupaj z mestno občino. Ob otvoritvi leta 2018, torej 10. decembra, je v Ljubljano prišla tudi njena vnukinja in imela lep govor o svoji stari mami. Tako. Krasno. Evo, dragi gledalke, dragi gledalci, mi smo že pri oglasih, torej mečkano premora, potem pa z našo Tjašo še nekoliko dlje po Tivoliju. Hvala, se vidimo čez par minut.
Evo, pa smo že nazaj skupaj na potepu. Pred oglasi smo se oglasili pri Eleonori Roosevelt. Ne vem, če ste vedeli, ampak ja, v Tivoli imamo tudi spomenik, ki je njen namenjen. Medtem, ko predno nadaljujemo, pa mislim, da je prav, da naša Tjaša opomni tudi na eno uganko. Namreč mi imamo vsaki oddaji tudi kakšno nagradno igro. In Tjaša, kaj si pripravila za danes? Ja, nagradno vprašanje današnje se nanaša na tale baročni dvorec, Cekinov grad, smo rekli, da mu rečemo. Preden zastavam uganko, pa še par stvari, zakaj Cekinov grad. V bistvu to je uganka, ki nam ni najbolj pojasnjena, zdi pa se nam, da je dobilo to ime po lastniku z madžarskim priimkom Sogenijem, ki ga Ljubljančani niso znali najbolj izgovoriti, tako da verjetno je iz tega prišel Cekinov grad. Potem v lastniki so se potem tudi kar precej menjali, kaj je zanimivo, leta 1818-19, eno leto je tu živel naš največji pesnik, France Prešeren, seveda kot bil je še učenec, a ne, ampak že učil mlajše otroke, lastnike tega gradu, Cekinovega gradu. Kasneje prevzamejo, kupijo grad in z pripadajočim območjem tudi Kozlari, predvsem znan je Peter Kozlar z tem zemljovidom slovenskih dežel. Znani pa so tudi zaradi ene druge stvari in če pogledamo prav nasproti tega dvorca, pred nami na drugi strani je današnja pivovarna Union. Zdaj Tivoli, celo območje in Šišenski hrib in Rožnik ima zelo veliko izvirov, veliko vode je. In voda je seveda ključna pri pripravi piva. In 1864, to piše na vsaki steklenici Uniona, je bila ustanovljena pivovarna Kozlar, ki je potem zelo uspešno delovala in do leta 1926 postane edina pivovarna v Dravski banovini. Zdaj pa podiva kar tukajle čez travo. Pred nami vidimo enega gospoda, za njim pa športni kompleks, ki sem ga že omenila. Seveda gre za halo Tivoli, za športni park, ki je tudi kasneje bil poimenovan po Stanku Blotku, katerega kip vidimo tukaj. Stanka Blotka najbolj poznate seveda po planiški skakalnici, ampak gospod je bil res mojster. Ni bil samo športnik, inženir, tudi industrijalec. Leta 1933 je postal lastnik avtomontaže današnje, v kateri je naredil prototip za prvi slovenski avtomobil. To je bil dvotaktni DKV motor, ki se je imenoval Triglav. Nažalost, do serijske proizvodnje pa ni prišlo. No, ampak on je sodeloval tudi pri nastanku tega športnega parka, pri teh igriščih, drsališče in potem seveda Hala Tivoli. Zdaj, Hala Tivoli je seveda gostila veliko prvenstev, tudi evropskih, svetovnih, a ne najbolj famozen je tisti v 70-ih letih košarkaški, a ne. Bila so tudi druga svetovna prvenstva, naprimer hokejsko, tudi umetnostno drsanje, namizni tenis. Marsikdo pa seveda se spomni tudi velikih koncertov, ki so bili tukaj. Prvi pa je bil Louis Armstrong, potem tudi Tina Turner, Dire Straits, Bonnie M. je bil eden izmed večjih, kasneje tudi Nirvana, Motorhead in ostali, da ne naštevam. Zbirka je res velika. Tako. Sedaj pa se premakneva proti otroškemu igrišču. Šli bova mimo mini golfa, ki je bil v nedolgo nazaj prenovljen in je bil zopet kar popularen, seveda, do zaprtja zaradi ukrepov. Za njim bomo videli otroško igrišče. Kaj je zanimivo z tega otroškega igrišča je, da je bilo po načrtih arhitekta Borisa Kobeta narejen leta 1942.
Zdaj, marsikdo bi tudi rekel, da je zaradi tega otroškega igrišča bil uničen ta starejši drevored Kostanjev, a ne, ki je povezoval dejansko cel Tivoli. Zdaj nekaj so ga tudi seveda obnovili, malček je spremenil obliko. No, tukaj imamo tudi potem kotalkališča. Kotalkanje je bilo včasih zelo popularno. In pa seveda kopališče Ilirija se že vidi zadaj. To je bilo to zgrenjeno potem v 70-ih letih malček za halo Tivoli, ja, ker tukaj peva. Danes je seveda prazno, noben ne kotalka, tako. Mislim, da največ ljudi se iz tega, kar sem se pogovarjala, ko so se hodili sem igrat, se spomni ribe, kamor bova tudi prišle, da bova videli, to je riba kip. No, ampak še preden vam povem o tem kipu in preden ga vidimo, bomo zdaj videli najprej en zelo simpatičen kip Draga Tršarja. Zdaj Draga Tršarja poznate po kipu revolucije izpred parlamenta, a ne, to je ta velik, velik, ogromen kip. No, tole je malček starejši kip, ekvilibristi se imenuje. Zanimivo, bil je mišljen za takrat novo postavljen gospodarsko razstavišče. Zelo taka modernistična kompozicija štirih ljudi. Tukaj se Drago Tršar že ukvarjal s tem, kako ljudi predstaviti kot neko maso. Ne, to se zelo lepo vidi potem na muzeju na kipu revolucije, ki sem ga prej omenila. Kaj je zanimivo, kip je za nekatere v tistem času, a ne, to so bila 50-ta, deloval preveč modernistično, zato so ga odstranili in rekli, da je preveč zahodnjaškega vpliva. Nekaj let kasneje, potem neko dobro desetletje kasneje, pa ga potem postavijo na to mesto, ker deluje športno in so rekli, da paše v športni park. Tako, v daljavi že vidiva ribo. Greva do tja, za ribo pa je parkirišče, današnje parkirišče Tivolsko. Zanimivo, to območje, ki je danes asfaltirano kot parkirišče, je bilo v bistvu, lahko mu rečemo, pragospodarsko razstavišče. To je bil prva lokacija velesejma, ljubljanskega velesejma, 1920 so ga zastavili, kar je bilo zelo zgodaj, veliko mesta krat še ni imel sejmišča, tako da je bila Ljubljana kar napredna. Josip Kostaperarja je bil ta arhitekt, ki je zasnoval prvih nekaj paviljonov, bili so samo paviljoni, ni bilo stavbe. A ne? Kot zanimivost ne povem, da eden izmed teh paviljonov, rekonstrukcija tega paviljona, še danes stoji v Ljubljani in to je seveda glasbeni paviljon na Kongresnem trgu. A ne? To je bil pa po načrtih Kostaperarja, ampak rekonstrukcija. Tako, ne vem, če imava čas, da se greva igrati, ampak po oddaji se bova igrali. Tole je tale riba Vladimire Furlan Bratuš, arhitektke, ki je bila ena izmed zadnjih študentk Plečnika. Naredila je to, ona se je ukvarjala, študirala je tudi pri Frančišku Smarduju, torej ukvarjala se je tudi z kipi kot igralja, ne? In to je ta njena znana riba, ki je v bistvu kot tobogan oziroma kot igralo. Pred parimi leti so postavili to kopijo na Galusovem nabrežju v Stari Ljubljani, a ne? Malček bolj gladek material, bolj gladek beton zgleda, lučke ima, drugače pa identična. Ne? V bližini je pa kipe Korne, njenega mentorja, njenega učitelja Frančiška Smrduja. Tako. Ja, tole je čudovito, mislim, res mi tam, ko se sprehajamo po Galusovem nabrežju, vidimo, da se otroci kar pogosto igrajo, čeprav mislim, da tudi tukaj le v Tivoli, ko hodijo na judo, pa na plavanje, pa na razne športne aktivnosti. Tjaša, kako je se pravi s tole pivnico, zdaj pa že malo bolj sodobno oziroma pivovarno, bolje rečeno? Pivovarna, ja. Mogoče nekaj ljudi sploh še ni upazilo, da je postala rdeča, je zelo dobro se tudi vidi za gradu sedaj, ne moreš zgrešiti.
Ja, pivovarna Union je danes pivovarna Union Laško in je pod skupino Heineken. 2015 se je to zgodil in v bistvu takrat so tudi odprli pivnico. Ta pivnica je kar popularna, ima zelo tako pivniško hrano, ne, in seveda ponuja tudi svoje različne piva, ne, vsa ta pivovarska revolucija, ne, če lahko rečem craft beer, ne, torej ta butično pivo malih pivovarjev, je spodbudila tudi velike igralce, da so začeli delati nekaj na tem, ne, da ustvarjajo tudi kaj posebnega. No, ampak greva zdaj nazaj k naravi, ker sva le v Tivoliju, a ne? Tukaj le mislim, da je zbirališče, pa ne vem, a je to vsako prvo nedeljo v mesecu za opazovanje ptic. Namreč Tivoli je tudi zelo bogato z življenjem ptic, raznovrnih ptic. Tjaša, kaj nam lahko kaj poveš, ker to bi bilo lahko tudi povabilo na kakšen nedeljski sprehod. Ja. Res je, pogosto organizirajo tukaj tudi ptiče sprehode, ne vem zdaj, kako bo s tem, kakšni bojo datumi po koroni, ne, po tem. Ja, tudi znanje v Tivoliju, sicer malček na sredini območje, ki se imenuje Tiči stan, to simpatično ime nam nakazuje, da v bistvu tam že pač dolgo časa so Ljubljančani med sprehodom tudi začeli hraniti kakšne ptice, pa tudi veverice, muki so jih ponavadi klicali, tako da v bistvu, kot veste, ptice in druge živali, a ne, divje živeče živali ni dovoljeno hraniti, je pa ta mala izjema v tem našem Tiči stanu in vidiš otroke, starejše, ko pridejo s kakšnim orehovim jedrcem ali lešniki za ptice in veverice, tako. Evo, zdaj pa takole. Jaz bi se vam, drage gledalke in spoštovani gledalci, prav lepo zahvalila za današnjo pozornost. Mislim, da je naša Tjaša vam navrgla kar nekaj lepih predlogov, po katerih potkah se sprohoditi po našem čudovitem Tivolju. In kot rečeno, hranjenje ptic in živali, ker srečate lahko tudi kakšno veverico, sicer ni dovoljeno, bodo pa vsi zelo veseli in srečni, če jih boste spoštljivo nagovarjali s kakšnimi prijaznimi besedami. Torej, hvala lepa za pozornost, sodelujte v naši nagradni igri, ki jo je Tjaša zastavila in bo objavljena na Facebook strani in se vidimo zopet prihodnji teden. Hvala in srečno! Ali nas je strah sprememb? Ko se zjutraj zbudiš, si zamisel, kako bi želel preživeti ta dan. Dobrota ni sirota. Ali smo še vedno mnenja, da so drugi odgovorni za naš uspeh v življenju? Pa ti delaš? Jaz ne vem, kaj ti delaš? Kaj pa on dela? Moj posel, tvoj posel in danes z mano modna kreatorka, dizajnerka, se jaz ne vem s to sploh, kako se reče. Rad bi mi predstavil našo novo oddajo Moj posel, tvoj posel. Dobrodošli v oddaji v nepremičninah. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme, in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel?
Juro. Živjo. Kaj delaš? Ja, znak vam rubam. Zakaj pa to delaš? Ja, jaz mislim, da zato, ka znak on je, a ne? Ugotavljam, če so dobro pritrjeni, a veste, ne? Če recimo znak, ka je, ne? Človek, čuvaj svoje mesto. Samo eno imaš. Lepo pozdravljeni spet nazaj. Poglejte, samo za sekundo sem skočila ven iz studija, pa so se moja lica že obarvala rožnato. Ali bo tako tudi v prihodnjih dneh, pa nam bo zdaj v vremenu zaupal maj. Maj se bo kaj otoplilo? Ja, ne bo se prav drastično otoplilo, ampak malce se pa bo, ne. Danes pa bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo. Najvišje dnevne temperature bodo od minus 1 do 4 na Primorskem do 7 stopinj Celzija. Jutri pa se bo na Primorskem in Notranjskem postopno pooblačilo spet. Drugod pa bo sprva nekaj sonca, sredi dneva in popovdne pa bo spet več oblačnosti. Ponekod bo zapihal jugozahodni veter, najnižje jutranje temperature bodo od minus 10 do minus 3, ob morju malo nad ničlo. Najvišje dnevne temperature pa bodo od nič do 6, na Primorskem do 8 stopinj Celzija. Tako da, Pija, bo treba najti način, kako boš pobegnila na obalo, če bo želela, da bo kaj bolj toplo. Ja, držim pusti, da res, kaj ti zaenkrat zgleda, da mi ostajajo predvsem obale jezer na voljo, ki pa zgleda, da za drsanje, kot smo lahko videli čez vikend. Ja, čeprav se pravim, nič bo ob obali, tukaj bo minus 10 do minus 3, minus 2, tako da še kakšen teden se bo verjetno dalo, ampak v nobenem primeru pa ne priporočam, da greš drsati, saj veš, kaj se je zgodilo prejšnji teden s tistim lefantkom, tako da varnost ni odveč, ne. Zagotovo ne. In Maj, hvala ti, vsekakor bomo pozorni tudi v prihodnjih dneh. Se vidimo prav kmalu. Zdaj pa naj vas še predstavim našemu današnjemu zadnjemu gostu, in sicer doktorju Živanu Krevlu, ki prihaja iz homeopatskega centra Krevel in se s homeopatijo ukvarja že vrsto let. Šolal se je v Veliki Britaniji, v Sloveniji in tudi na Kitajskem. In kot rečeno, spregovorila bova o homeopatiji. Lepo pozdravljeni. Kaj pravzaprav homeopatija sploh je? Za kakšne bolezni jo uporabljamo, na kakšen način poteka zdravljenje? Ja, homeopatija je več kot 200 let star empirični celostni sistem zdravljenja, ki ga je utemeljil nemški zdravnik in kemik dr. Samuel Hahnemann. Uporablja zdravila, in sicer potencirana zdravila, to je posebnost homeopatije, rastlinskega, živalskega in mineralnega izvora. Predpisujejo pa se po pravilu podobnosti. To je tudi zelo znano pravilo, similia similibus curantur po latinsko, in pomeni, da pravzaprav vedno zdravnik, ki zdravi homeopatsko, išče zdravilo, ki je najbolj podobno, ki ima pravzaprav pacijentom in simptomom. Tako da naše delo je vedno zelo individualno. Ne predpisujemo zdravil za diagnoze, ampak vedno najdemo zdravilo za posameznega pacijenta, ki ima svoj komplet simptomov. Tako da je lahko zelo prilagodimo zdravljenje prav vsakemu posamezniku. Kaj pa to pomeni, da so zdravila potencirana? Ja, to je zanimivost. Pravzaprav, ko je Hahnemann iskal boljši način zdravljenja, kot je bil v tistih časih, ko so uporabljali zelo strupena zdravila, kot so živo srebro in tako naprej, je najprej začel z razrečevanjem. In je prišel do zaključka, bolj ko razrečuješ, manj učinka dobiš. In na koncu se učink zgubiš, ko je preveč razrečeno zdravilo.
In potem nekak, je prišel do ideje, da bi morda na vsaki stopni razrečevanja močno pretresel tisto raztopino. In kaj se je zgodilo? Pravzaprav eksperiment je pokazal, da postajajo zdravila z rečenjem, a istočasno s tresenjem, močnejša. Zaprav imajo močnejši učinek na človeški organizem. In seveda naši nasprotniki mislijo, da zdravimo s placebom. Ne? Se pravi, s praznim zdravilom, z nečem, kar nima učinka na telo. Učink naših zdravil je pa zanimiv v tem smislu, da dostikrat se stanje v začetku zdravljenja poslabša, ker seveda negira placebo učink. Ne? In je, bi rekel, ker delujejo naša zdravila zelo celostno, ne? In z enim zdravilom zdravimo več diagnoz krati. Je zanimivo to, da ena taka lepa prispodoba je, kot da bi imeli recimo zelo neurejeno hišo. Začnemo red vzpostavljati recimo v prvem nadstropju in ne samo stvari v pritličje. Enako delamo iz kleti v pritličje. Tako da v enem delu sistema se stvar najprej poslabša. Preden vidimo, da se ta val razširi po celem sistemu. Ne? Tako da to marsikoga preseneti, ker pričakujejo, ja, homeopatija bo sigurno takoj vse spravila v boljše stanje. Ne more. Ker je preveč sestavin, preveč kompleksen sistem je, da bi lahko istočasno pravzaprav napredovala. Ne? Ampak je pa neka izjemna logika v tem sistemu, da se s časom pa red začel vzpostavljati v celoti. In to je lepota in moč. Pa obstajajo tudi kakšne bolezni stanja, ki jih mogoče ne moremo zdraviti s homeopatijo? Seveda. Jih pa ni na srečo veliko. Recimo na taka diagnoza, ki ne moramo zdraviti, je sladkorna bolezen tipa 1, kjer so te celice, ki proizvajajo inzulin v slino, ki odmrle popolnoma. Tam ne moremo, nažalost, a jaz nisem do zdaj uspel. Medtem, ko sladkorna bolezen tipa 2 je pa dojemljiva za homeopatsko zdravljenje, ker so celice še žive. Kaj pa naprimer za otroke, za nosečnice je tudi primerno homeopatsko zdravljenje? Vsekakor. Lahko bi celo rekel, da je to način zdravljenja izbora zanje. Zakaj? Zato, ker imamo opravka z močnimi zdravili, ki pa niso toksično. Tako da nosečnice s svojimi težavami, največkrat hude slabosti, se da zelo lepo zdraviti s homeopatijo in večkrat me nosečnice vprašajo, je to nevarno za plod? Ne, ni nevarno, zato ker zdravila so popolnoma netoksična in ker pomagajo vam, pomagajo tudi plodu. Uh-huh. In enako velja za dojenčke, za starostnike, za vse zelo občutljive. Ne? Homeopatska zdravila so res izjemna, lahko rečem idealna, ker so močna, niso pa toksična. Pri katerih, katere so pa naprimer tiste tegobe in bolezni, pri katerih bi še posebej priporočali ravno homeopatsko zdravljenje? Ja. Pravzaprav vse bolezni, ki so še na funkcionalni ravni, se pravi, bodi se, da gre za neko slabše funkcioniranje na duševni ravni, recimo depresije, anksioznosti, fobije. To se da zelo lepo zdraviti homeopatsko. Potem, kaj pa vem, hormonalni sistemi, če so izterili, se da nazaj popraviti. Recimo, to se največkrat vidi. Mogoče imate ženske malo več težav s tem na splošno, mogoče, ker imate menstruacijo, ne? In tam se večkrat lahko stvari porušijo in se da s homeopatijo to nazaj jih vrniti v ravnotežje. Ali pa ženske ste malo bolj dojemljive za bolezni ščitnice in tudi to se da zdraviti homeopatsko. Potem seveda vse te alergije, ki jih je vsak dan več, kožne bolezni. Lahko rečem, da je zelo težko govoriti o tem, ker bi lahko naštevil in naštevil. Mogoče bolje, da nam razložite še, kako poteka potem tako zdravljenje. Ko pridemo torej k vam, ali moramo priti večkrat,
kako se najprej diagnosticira bolezen? Ja, homeopatska obravnava je specifična v tem, da nas za nas homeopate sama diagnoza ni tako zelo pomembna. Ta diagnoza, ki jo dobijo pri svojem splošnemu zdravniku ali pa specialistu. Za nas je zelo pomembna pravzaprav celotna anamneza, se pravi od rojstva naprej, družinska anamneza, socialna anamneza, v kakšnem okolju je človek gor rastel ali pa še zdaj živi, ne. Ima kakšne posebne socialne probleme, ki lahko vplivajo, ker močni stresi seveda so tisti, ki lahko s časoma človeka vržejo z ravnotežja. In seveda, ko gre pa za samo stanje, s katerim človek pride, nas pa zanimajo vse podrobnosti, ne? Kaj on čuti. Ali so to bolečine, ali so to neke motnje pri prebavi, nespečnosti, karkoli, ne. In potem nas zanima pri vsakem od teh simptomov, ki jih ima, kaj ta simptom lahko poslabša, kaj ga izboljša, ker vse te, bi rekel, podrobnosti nam lahko zelo pomagajo, da lahko zelo zafiksiramo zdravilo, ki dobro pokrije vse te posebnosti bolnika. Ker sladek problem, ki ga imamo, je, da imamo zelo veliko zdravil na razpolago. Ampak to nam pa istočasno omogoča, da lahko zelo natančno predpisujemo. In z dobrim natančnim predpisom lahko še tako težka stanja večkrat počasi peljemo v boljše, se pravi, da se s časoma začne vzpostavljati stanje homeostaze, se pravi reda v telesu. In zaradi tega je delati na tem področju za zdravnika lahko zelo, zelo, bi rekel, zadovoljivo, ker ima veliko lahko zadovoljstva s tem, ko vidi, kako njegovi bolniki napredujejo. Moram pa poudariti, da zaradi specifične zakonodaje, ki jo imamo v Sloveniji, jaz osebno in določeni kolegi tudi, uradno ne smemo zdraviti homeopatsko. Lahko samo svetujemo. Tako je stanje. Smo sicer zdravniki, kot zdravnik bi normalno smel predpisovati zdravila, homeopatska zdravila so zdravila, tudi po naši zakonodaji, nam pa ni to dovoljeno. Od nas se zahteva, da imamo zdravilsko licenco. Ne glede na to, da smo seveda končali študij medicine in tako naprej. Moram s kolegi vreči, se strinjamo, da mi nismo zdravilci, smo zdravniki. No, zaenkrat najlepša hvala, dr. Živan Kreval. Vrneva se torej kmalu po oglasih še z nadaljnim pogovorom o homeopatiji. Ostanite z nami. Ali nas je strah sprememb? Ko se zjutraj zbudiš, si zamisel, kako bi želel preživeti ta dan. Dobrota ni sirota. Ali smo še vedno mnenja, da so drugi odgovorni za naš uspeh v življenju? Pa ti delaš? Jaz ne vem, kaj ti delaš? Kaj pa on dela? Moj posel, tvoj posel in danes z mano modna kreatorka, dizajnerka, se jaz ne vem to sploh, kako se reče. Rad bi mi predstavil našo novo oddajo Moj posel, tvoj posel. Dobrodošli v oddaji v nepremičninah. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme, in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel?
Mislim, da znam, to lahko naredim sam. Ksilofon. S pomočjo načrta, ki je v opisu videa, pripravimo letve navadne robinije. Iz daljših letvic izdelamo podstavek, na katerega bomo namestili tipke. V podstavek izvrtamo luknje in vanje namestimo muznike. V letvice, iz katerih bomo naredili tipke, izvrtamo luknje. Pobrusimo robove tipk in okvirja. V zrezane trakove filca urežemo luknje za muznike. Za udarjalke uporabimo leseni okrogli palici, na kateri namestimo leseni krogli. Ksilofon sestavimo in voilà! Ksilofon je pripravljen za igranje. Lepo pozdravljeni, ponovno nazaj, z mano je še vedno dr. Živan Krivl, homeopat, sicer tudi zdravnik po navadni licenci. Spregovorila sva zdaj le med oglasi malce o teh zdravilih homeopatskih. Na kakšen način se sploh razlikujejo od zdravil, ki jih običajno lahko kupimo v lekarnah? Kaj je torej ta razlika, iz česa so? Ja, izvorne sestavine so naravnega porekla. Večinoma, ne vedno, ampak večinoma. Ne. Se pravi, posamezne rastline, mineralne snovi, kot so, kaj pa vem, soli, morska sol. Ne. Morska sol jo jemo in ne moramo reči, da je to ravno zdravilo, razen za kakšna redka stanja. Medtem ko homeopatsko zdravilo iz morske soli je pa lahko zelo močno zdravilo. In lahko začnem naštevati, kaj vse se je že pozdravilo s tem zdravilom. Težke depresije, kakšne depresije po izgubah bližnjih. Sterilnost pri ženski, ki ni mogla zanositi, a ne, se daje z morsko soljo to doseže, da je zanosila. To že večkrat. Pri enemu profesorju iz Tokija se je pozdravila fistula, ker mu je stalno tekla tekočina iz obnosnih futlin, ker je imel lukno skozi kost. Na koncu ga je morska sol, se mu je to zaprlo in je bil rešen te težave. Tako da, ampak zdaj, da si ne bojo gledalci predstavljali, da če jejo morsko sol, bodo odrešeni vseh težav, verjetno ne rabimo posebej vedeti, zakaj, kaj jemljamo. Ja, in to je spet se vrnemo na tist individualiziran pristop k zdravljenju. Se pravi, daleč od tega, da bi lahko fistole vse zdravili z morsko soljo. Lahko jo pa zdravimo v določenih primerih, kjer je celoten sistem kaže na to, da rabi morsko sol. In to je naše delo, bi rekel, zdravnika, homeopata je, da se nauči, kako pravilno predpisovati. Ker če se to dobro nauči, potem so res rezultati. Če ne, pa tako, kot da bi, ker večkrat rad primerjam homeopatijo s Ferrarijem pa z Mercedesom, je kot da bi se s takim avtomobilom vozil močverjev. Ne gre pretiran hiter. Kako pa je naprimer s takimi stanji, kot nekimi normalnimi stanji, naprimer z imunskim sistemom? Ali lahko skrbimo za imunski sistem tudi s pomočjo homeopatskih zdravil? Seveda. Homeopatija je ravno zaslovela, to je lepo vprašanje, v 19. stoletju, ko so razsajale težke epidemične infekcijske bolezni, recimo kot so bile rumena mrzlica, kolera, tifus in tako dalje. Se pravi, tega je bilo takrat zelo veliko. In ravno zaradi uspeha pri zdravljenju pri teh boleznih je bilo konec 19. stoletja v Ameriki, okoli 100 bolnišnic, ki so bile samo homeopatske. In dobri zdravniki homeopati praktično niso imeli mrtvih. Je vse dokumentirano v raznih knjigah in se točno vidi,
kakšne uspehe so ti gospodje imeli. Recimo, če gledamo samo špansko gripo iz leta 1918-19, ki je bilo okoli 50 milijonov mrtvih po svetu, v homeopatskih bolnišnicah, ki so bile še takrat, jih sicer bilo manj, ampak jih je še bilo nekaj v Ameriki, je bila samo 1% smrtnost. In to je na vzorcu več 10 tisoč pacijentov. Tako da homeopatija je, lahko rečem, briljira v takih primerih. In ena taka diagnoza, ki je še zdaj relativno nevarna za bolnika, ki jo dobi, se pravi sepsa. Mislim, da je statistika za klinični center, da jih 20% umre s to diagnozo na vseh možnih antibiotikih. Lahko rečem, da se da s homeopatijo to izjemno dobro reši, še take, ki so že proglašeni praktično za mrtve. Pa se da tudi kombinirati mogoče, se pravi, klasično medicino, klasična zdravila s homeopatskim zdravljenjem? Ja, k zdravnikom homeopatom največkrat pridejo ljudje, ki že imajo zdravila, ne? In seveda teh zdravil ne ukinjamo. Ne? Če pa se stanje bolnikov izboljša, recimo, če je imel prej povišen arterijski tlak, pa mu med zdravljenjem pade, mu priporočimo, da se pogovori s svojim osebnim zdravnikom, ne, prilagodita odmerke, a morda pa tudi čist popolnoma lahko ukineta zdravilo. Pa lahko jemljemo homeopatska zdravila na kakršenkoli način ali moramo paziti tudi na prehrano, mogoče zraven? Ja, predvsem moramo paziti na tiste zadeve, ki nas še posebej zazito motijo lahko. To so pa predvsem poživila v naših časih. Kavo, redno pitje kave je lahko dosti škodljivo in pripelje do marsikaterega stanja, ki ga zdravimo. Tako da brezkofinska kava je sigurno boljša rešitev. Potem pravi čaj, kokain, vse to, kar se uporablja v teh časih. So pa še določene manjše omejitve, niso pa pomembne. Za mene so najbolj pomembno to, da se tisti, ki se odločijo tako zdraviti, nehajo uporabljati poživila. To je najbolj pomembna stvar. Seveda potem so pomembne tudi druge prilagoditve v načinu življenja. Ne? Dovolj gibanja je pomembno, dovolj spanja, pravilno prehranjevanje, jemanje življenja malo bolj lahkotno, ne pa preč resno, kot smo mi Slovenci malo preč temu nagnjeni. Mogoče bi se zgledovali po naših južnih bratih, ki znajo malo bolj lahkotno jemati življenje. Tako da, to so osnovne stvari, na katere je dobro gledati in če vidim, da posameznik ne živi pravilno, mu skušam svetovati na tem področju, ne. Recimo, brez rednega, intenzivnega gibanja je težko biti zdrav. In zato se mi zdi v teh časih, ko smo dokaj zaprti, da je to vprašljivo, če je to najboljši pristop za izboljševanje zdravja. Kaj pa torej, če naprimer vzamemo homeopatsko zdravilo in imamo mogoče kak nezaželen učinek, se to tudi zgodi? Seveda, nekateri zelo burno reagirajo na homeopatsko zdravljenje. Ne? Še posebej na začetku, ko pride z največjim naredom. In največkrat je to samo začasen pojav, traja lahko dan, dva, mogoče kakšen hud glavobol pride, ali pa kakšna večja utrujenost, to je tudi značilno, ali pa večja zaspanost. Ampak večinoma ni nič resnega ni. No. Največkrat začutijo težave tam, kjer so že tako in tako šibki. Če so anksiozni, se lahko poveča ta anksioznost. Ne? Ampak lepota tega je, da je vse tako kot ena elastika. Če gre izrazito v eno smer za zdravila, se potem izrazito začne premikati v drugo smer, v tisto želeno. Ne? In se potem nekako cel sistem stabilizira v boljšem stanju. No? Pa obstaja mogoče vseeno kakšno tako bolj univerzalno zdravilo, če rečem naprimer za primer prehlada? Ja, to je pogosto vprašanje. Seveda so določene zdravila, ki so večkrat uporabljene, nahladitve,
preklad zaradi nahladitve je akonitum. To je zdravilo akonitum in ta primer svoje psičke, ki je bila tako prehlajena, ki se je po zimi potepala zunaj, imela tako prehlajen mehur, da je imela krvav urin. To se njej pozdravilo samo z eno mehno kroglico premera 2 mm, v pol ure je bila zdrava. Zakaj v pol ure? Ker je prej hodila lulat na 5 minut in je bila zelo, zelo prestrašena, ker je zelo bolel. V pol ure je zaspala in ni bilo več kaplje. Se pravi, to se da uporabljati tudi pri živalih, ta zdravila? Seveda. In to tudi negira placebo učinek, ker žival ne ve, kaj je dobila v gobček ali ni. Ne? In tako da pri takih stanjih, ko natančno predpišeš, akonitum stanje anksioznosti, strahu, veliko zdravilo za strah, velik nemir, akutne težave, ki se začnejo naenkrat, posledice nahladitev. In če to vidiš ali pa doma, recimo, ne, če imaš to pri sebi, če vidiš, da si se slučajno nahladil, pa se je kaj začel malo dogajati, vzameš malo tega, si v uri dveh si pri sebi nazaj. Sliši se skoraj malce čudežno. Ja, tudi je. Tudi je in to je tisto, kar nam daje veselje, da pravzaprav, ko sem jaz začenil, jaz nisem prav vedel, kako močna je homeopatija. Tako da smo nas tvegali, mi, ki smo začeli s tem. Brali smo knjige, pisali je, če pa niješ osebne izkušnje, ne veš, ne? In lahko rečem, zdaj, ko vem, imam izjemno zaupanje v tist svoj komplet zdravil, ker se da marsikaj popraviti, res tudi zelo eksotičnega. No, upam seveda, da boste ta kup čim manj uporabljali in da bo zdravje še vedno dobro. Se vam pa tudi zahvaljujem za današnji pogovor, tako da najlepša hvala, da ste nam razjasnili, torej, kaj pomeni homeopatija in da bojo naši gledalci zdaj lahko vedeli morda kaj več. Hvala lepa za povabilo. Tako, dragi gledalci, ja, za trenutek bomo skočili v oglase, na to pa se vrnemo še zadnjo dozo aktualnih novic. Z današnjo dozo zdravja pa smo zaenkrat vsaj v teoriji zaključili, tako da poskrbite, da bo delovalo tudi v praksi. Ali nas je strah sprememb? Ko se zjutraj zbudiš, si zamisel, kako bi želel preživeti ta dan. Dobrota ni sirota. Ali smo še vedno mnenja, da so drugi odgovorni za naš uspeh v življenju? Pa ti delaš? Jaz ne vem, kaj ti delaš? Kaj pa on dela? Moj posel, tvoj posel in danes z mano modna kreatorka, dizajnerka, se jaz ne vem, to sploh, kako se reče. Rad bi mi predstavil našo novo oddajo Moj posel, tvoj posel. Dobrodošli v oddaji v nepremičninah. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel? Cafi, pa zaplivec na delu. Uf, 82 stopinj, kva pa tega zebe? A boš ki skuhu ali speku ali kva? 2 stopinj je čist dost, a ne holdi. Cool, gremo naprej. Hubert, lej priložnost zate. Če se vse ljudje ne vržejo proč. Ampak... Narejeno, stari, narejeno. Unikatna znamka slušalk, ki je ne najdeš zlahka. Kdor zna, pač zna. Vojka, kaj pa tega pere? To je Kizdval, super učinkovito naravno čistilo, brez negativnih posledic za okolje. Dobro spucaš, malo ponucaš. Urbi, lega, lega modela. Da se z busom fura. Sam ne folk ukvarjati žura.
Izzivi čakajo, vsako dejanje šteje. Pridruži se nam tudi ti, vezalka si. Za seboj puščaj odgovorne stopinje. Šljivance, šarance, vezalkari v akcijo! Takole nekaj smo izvedeli o homeopatiji in ja, če želite kak na svet, lepo idite do homeopata, da kot smo slišali, ne bomo potem sami jemali morske soli in upali, da nam ozdravi vse te gobe. Seveda pa v okviru oziroma glede na to, da je še vedno epidemija, Nacionalni inštitut za javno zdravje vseeno opozarja, da v primeru, da imate kaka prehladna obolenja, je seveda dobro, da se posvetujete najprej z osebnim zdravnikom, preden se odločite, ali boste vzeli tudi kakšne tablete in vseeno šli v službo, kaj ti fino je, da to epidemijo čim prej zamejimo, da bomo lahko čim prej igrali, igrali lahko torej športe zunaj. Mora biti šli tudi na košarko, prijeli isto žogo ali obiskali kakšno kino in gledališče. No, v upanju na boljše čase pa preverimo še, kako kaže s trenutnimi časi. Maj ima pripravljen nov paket aktualnih novic, prometa in vremena. Maj, lep pozdrav ponovno. Kaj si nam tokrat pripravil? Imam dve novički pripravljeni, pa tudi promet in vreme, čeprav pri slednjem ni tolikšne razlike od prejšnjič, ko sem se javljal. Tako da bom kar prešel k stvari. In sicer v programu Mestni inkubator, ki poteka pod okriljem Mladih zmajev, ideje mladih Ljubljančanov in Ljubljančank spreminjajo v projekte in jim pomagajo pri njihovi uresničitvi. V že kar peti generaciji tako imenovanih idealistov in idealistk so nabrali rekordnih 37 idej. V program so jih sprejeli 15, med drugim pa bodo podprli idejo oživljanja javnega prostora s serijo dogodkov, spletno platformo za izmenjavo rastlin in rabljenih oblačil ter projekt blaženja duševnih stisk s pripovedovanjem zgodb. Več o idejah mladih Ljubljančanov in Ljubljančank lahko preberete na spletni strani mladizmaji.se. Pa še tist www damo na začetek, tako kot ponavadi. Ne? Organizatorji pa pozivajo vse mlade, da na ideje, kako izboljšati svojo lokalno skupnost, prispevajo tudi letos. No, super. Ja, Mlade zmaje, mislim, da smo enkrat pri nas že gostili, ampak takrat v času jesenskih počitnic, ko smo govorili o prav v jesenskih počitnicah in varstvu otrok, ki so ga takrat ponujali. Si sam mora biti že obiskal katero od njihovih postojank, v zadnjem času verjetno ne, ampak sicer? Ne, tudi sicer nisem. Se pa spomnim, ko so bili pri nas v gostih, ker sem takrat ravno začenjal na TV Ljubljana, tako da se dobro spomnim. Pa vem tudi, da so imeli prste vmes pri tistih le plakatih za strpnost, ki so okoli tebe na ploščadi, ne? Tako da jih poznam, nisem bil pa še na nobeni njihovi postojanki, me to ti bolje poznaš. Ja, nekaj malega sem že slišala, predvsem o črnuškem centru Mladi zmaji, ki ima tudi tako imenovani basement, kjer imajo prostore za koncerte, no, koncerte so ponavadi pred vrati, vsaj poleti so se tako izvajali, pa tudi radio delajo tam mladi, tako da mislim, da se bomo res morali en dan še odpraviti tja in preveriti, kaj vse še imajo. Ne nazadnje pa imajo tudi tisti super avtobus oziroma kar dva, ki se imenujeta Ljuba in Drago in v katerih pravzaprav preživljajo otroci dneve, gre za nek tak dnevni center za mlade, ki se pripelje pravzaprav v posamezno področje, urnik imajo na internetu predstavljen in potem imajo glasbo pa kakšne delavnice. Tako da mislim, da je to nekaj izjemno zanimivega in res super, da se dogaja, ker sama sem na primer ravno v najstniških letih pogrešala kakšno takšno zdravo zabavo namenjeno mladim. Zdravo druženje. Ja, se bomo morali polja zgleda bolj posvetiti tudi mladim zmajem v prihodnje in jih večkrat povabiti, ne? Tako, res je. Mislim, da imajo kar nekaj zanimivih vsebin. No, predvsem pa ker smo pa že pri zanimivi vsebini, ti bom pa jaz lahko naslednjo novičko povem. In sicer ljubljanski zvočni umetnik Boštjan
Boštjan Perovšek je izdal novo digitalno ploščo z naslovom Koronske noči v Ljubljani. Posnel je v nočnih urah novembra 2020, ker je hotel zasesti pozicijo javnega poslušalca, ko naj ta sploh ne bi obstajal, saj je takrat že bila v veljavi policijska ura. Umetnika pa je zanimalo, ali je trenutna zvočna konstrukcija mesta podobna tisti izpred 100 let in kako je to zvenelo. Ploščo lahko razumemo kot dokumentaristično delo ali kot umetniški artefakt. Vsekakor pa vas vabi, da del zunanje zvočnosti prinesete domov. Tako se opravičujem, Pija, ker sem te prej le prekinil. Zdelo se mi je ravno umestno, da povem eno tako le novičko. No. Zdaj pa prosim, povej do konca. Ja, res je. Zdaj sem že pozabila, kaj sem govorila. Veš, tole z Boštjanom Perovškom si me kar spomnil. Vendarle gre za enega zelo prominentnega ljubljanskega umetnika. Močno cenim njegovo delo ravno na področju tudi kako bi rekli temu po slovensko, torej gre za soundscaping po angleško, soundscaping, ja. To, kar se on ukvarja. Ampak kakšen bi bil pravi prevod v slovenščino? Se pravi, gre za zvočne pokrajine, ampak mislim, da samega... Urejanje zvočnih pokrajin. Kako? Urejanje zvočnih pokrajin, soundscaping. Urejanje zvočnih pokrajin, no ja, super. Ja, mislim, da je res super, da je izdal nekaj, kar bomo lahko slišali tudi doma, ker zdaj, če se ne motim, je cirkulacija 2 v sklopu, katere tudi deluje sicer pogosto, je zaprta. Ne, se pravi, ta prostor tukaj v podhodu direktno zraven studija Figovec. Tako da no, bomo lahko vsaj nekaj poslušali še zvečer, ker gre ravno sicer tudi za človeka, ki dostikrat sodeluje tudi s tem steklenjakom v Tivoliju, ki prav tako ponuja zvočne sprehode, naprimer se pravi, da se torej pritipkamo na ta pravo frekvenco, imamo s seboj radio in potem ob točno določeni uri ob sprehodu po Tivoliju lahko poslušamo različne ali zvočne pokrajine ali radijske igre, zvočne eksperimente, kaj takega. Vsekakor priporočam, če ga še nisi izkusil. Definitivno, definitivno. Mnogih stvari še nisem izkusil, mnogih stvari se še veselim. Veselim se pa tudi tega, da povem še vreme in promet. In sicer na ljubljanski obvoznici in upadnicah, pa tudi v sami Ljubljani, še vedno ni nobenih prometnih konic ali večjih zastojev. Zastoji tovornih vozil pa so še zmeraj na gorenjski avtocesti pred prehodom Karavanke proti Avstriji, kar 1 kilometer, kjer so vozila na voznem in odstavnem pasu, pa na Štajerski avtocesti pred prehodom Šentil proti Avstriji, prav tako še zmeraj 1 kilometer dolg zastoj, vozila pa so na odstavnem pasu, čakalna doba je na mejnih prehodih Obrežje ter Gruškovje, še vedno pa velja popolna zapora ceste dveh cesarjev, kakor so prej že rekla, ki so jo poimenovali skoraj, oziroma ki je dobila ime že skoraj 200 let nazaj, oziroma kar 200 let nazaj, je zaprta med cesto v Mestni Log in Barjansko cesto, pa še na hitro k vremenu. Danes bo delno jasno, z občasno povečanjo oblačnostjo, najvišje dnevne temperature bodo od minus 1 do 4, na Primorskem do 7 stopinj Celzija. Jutri pa se bo na Primorskem in Notranjskem postopno pooblačilo, drugod bo sprva nekaj sonca sredi dneva in popoldne pa bo spet več oblačnosti. Ponekod bo zapihal jugozahodni veter, najnižje jutranje temperature pa bodo od minus 10 do minus 3 ob morju malo nad ničlom, najviše dnevne pa od nič do 6 na Primorskem vročih 8 stopinj Celzija. No, super, najle še bo malce sonca, veš, danes zjutraj sem ravno obrnila fikus, da se še ostali listki obrnejo proti soncu, tako da upam, da bo imel dovolj možnosti za to, da se to tudi dejansko zgodi. Ja, ja, je treba obračati rožice proti soncu, čeprav se tudi sami obračajo, ne? Ja, res je. Ampak se mi zdi, da, ne vem, se mi zdi, da nekako trpi tista druga stran, če ne dobi sonca, potem pa jih vsake toliko malce obrne. Vse ne vem, če je kaj resno. No, ko smo že pri soundscapanju, ne, lahko tudi landscapaš, se pravi, lahko obrežeš tudi rožice, tako da v bistvu so samo tisti listi sceni, ki gledajo proti soncu. Ne. Jaz se rad doma s tem igram, ne, in imam tako ene par rastlin v kotih tam, kjer drugače ne bi bilo ničesar in samo ven rastejo tele listje in cvetovi. Aha, nek tak zeleni zid si ustvaril, torej. Tako je, tako. Zeleni zid, ja super, lej, mogoče dobiš še kakšno idejo, zdaj so zeleni zid začeli ravno tam tudi na robu puščave
graditi oziroma saditi, zato da bi zadržali torej širjenje puščave. V redu, Maj, mislim, da je čas, da nakratko skočiva še v glase, preden preveriva še, kako se ima Rok na terenu, tako da preveriva, kaj propagandnega je vredno izvedeti, pa se vidimo takoj zatem. Se gledamo. Mislim, da znam, to lahko naredim sam. Servirna deska. S pomočjo načrta, ki je v opisu videa, iz navadne robinije ali trnate gledičevke izrežemo desko in nogice. V nogice in desko najprej zavrtamo luknje. V luknje nanesemo lepilo, ustavimo moznike in desko ter nogice stisnemo s sponami. Desko in noge še pobrusimo ter naolimo z oljem za lesene površine, ki bodo v stiku s hrano. In voilà! Servirna deska. Primerna za klobase, sire in ostale delikatese. Pozdravljeni še v sklepnem delu današnjega dopoldanskega jutranjega programa na Ljubljana TV. Dneva 106 dni po rojstvu Vitomila Zupana, verjetno enega od kvalitetnejših slovenskih pisateljev in pa tudi strahu in trepeta marsikaterih maturantov, ki so na primer brali Lov za hudičevim repom ali Menuet za kitaro. Vsaj spomnim se, da je nekaj let nazaj temu res bilo tako. Vsekakor pa ta dan ne bi bil popoln, če ne bi preverili še, kako se imata oba naša današnja sovoditelja. Eden je torej v studiju, ta drugi pa je na terenu. Maj in Rok, kako sta in ali je dan minil dobro? Ja, lepo pozdravljena Pija tukaj iz terena. Jaz moram povedati, da sem imel pa danes res en krasen dan, tako sploh za ponedeljek se mi je zdel fantastičen. Naredil sem intervju z osebo, s katero se ni bilo težko pogovarjati. Govoril sem o zgodovini, ki mi je tudi blizu, tako da še sonce je posejalo, tako da danes se pa res nimam kaj pritoževati. To pa res. Rok, ti, ki si pravi zgodovinar, koliko se spomniš tega kongresa Svete alijanse? Zakaj je bila sploh tako pomembna? Ne? Spomnimo se, da smo se učili tega v šoli, 200 let mineva na današnji dan. Ampak zakaj je bila v bistvu zares pomembna ta alijansa? Zakaj so se sploh dobili? Ja, dobili so se ravno zaradi tega, ker je bilo treba nekako vzpostaviti spet ravnovesje. Takrat to je bilo po Napoleonovih vojnah, kot sem omenil že prej, se pravi, Napoleon je bil premagan, potrebno pa je bilo novo ravnovesje v Evropi, no Sveta alijansa pa je delovala nekako tako, da bi preprečila prihajajoče vojne, da se pravi, da kot nek varnostni organ, ki pa seveda na koncu ni čisto izpolnil svoje funkcije. No, pomembno pa je predvsem za Ljubljano, kajti ta kongres Svete alijanse je pravzaprav Ljubljano postavil na zemljevid v center in tudi Ljubljana takrat se je neizmerno razvila, kot je Maj že omenil, električna razsvetljava, potem mnogo ulic
ulic, mnogo trgov, vsega so preuredili, da je bilo seveda zadoščeno vsem potrebam, ki so jih imeli cesarji in vsi pomembneži, ki so v Ljubljano tedaj prišli. In še to je, ni to, kot so danes kakšne konference, NATO ali kaj podobnega, ko pridejo pomembne žitja, se malo pogovorijo in naslednje jutro ali pa čez en teden odletijo. Za ruskega cesarja recimo je bila to izredno pomembna pot in Aleksandar I. je bil eden pomembnejših ruskih cesarjev, no in tam je živel skoraj 4 mesece v Ljubljani, tako da to je res kar tak velik dogodek. Pa kaj veš, kje je živel cesar takrat, ko je bil v Ljubljani mogoče? Dobro vprašanje, ne. Prej sem omenil, da so nekatera imena, no, v bistvu še vedno ostala izpred kongresa in verjetno je gostilna pri ruskem carju dobila ime prav potem, da je ruski car tam živel ali pa jedel, no ne vem, točno ne vem, ampak bi rekel do tam. No, to si pa dobro povezavo si naredil, jaz tudi ne vem, namreč nisem vprašal zaradi tega, ker sem vprašal, ker me je zanimalo, ne. Ampak ja, ruski car, zelo, zelo, zelo možno, ja. Ali pa kakšen hotel Metropol, ja. Ali pa kaj takega, ne. Ki je bil takrat še Miklič. Ja, no, pa recimo Bavarski dvor verjetno tudi zato, ker je tam živel kakšen bavarski pomembnež, no, ali pa delegacija z Bavarske. Tako da ulica dveh cesarjev, kot si je omenil, je tudi verjetno, so se cesari tam sprehajali. Tako, imena ostajajo in ta kongres je res pustil velik pečat v Ljubljani in ga lahko opazimo še danes. Upam, da sem odgovoril na tvoje vprašanje, Pija. Moram pa priznati, da jaz tudi hitro kaj zgodovinskega pozabim, čeprav sem se nekako šolal, ampak tiste pomembne stvari ostanejo, tiste malenkosti mi pa hitro uidejo. No? No, zagotovo si zapomnil kar nekaj od te svete alijanse, ki je pri marsikomu zgolj ena stran v učbeniku za 7. razred, če se ne motim, ne, potem v 8. greš že malo bolj, oziroma v 9. zdaj, ne, greš v malo bolj modern, sodoben svet, oziroma v svet prejšnjega stoletja že, ne, nazadnje, ne, zdaj smo že tako daleč, da ne moramo reči, ja, na začetku tega stoletja, ker od tega se praktično pravzaprav še spomnim. Je super res tole z Sveto alijanso, bomo imeli kaj zagovoriti, 200-letnica vendarle ni tako zanemarljivo število in mogoče bomo morali zdaj v tekom tega leta izvesti še kaj. Mogoče izvemo tudi točno, kje je ruski cesar na primer stanoval. Dajmo ne pozabiti namreč, da je v teh 200-tih letih, ko se sprašujemo, kje je kdo živel, bil en tak ogromen potres tudi na področju Ljubljane, takrat leta 1897. In je marsikatera hiša, ki sta jo verjetno te dva ruska carja, oziroma ruski in, kateri smo že rekli, Madonna, se pravi ruski in jugoslovanski cesar. Avstrijski in ruski cesar. Mogoče marsikatere te hiše sploh ni več, ne, naprimer, tako kot je cela Miklošičeva takrat nastala, naprimer, na novo, kar se je vidi po tem secesijskem slogu. Hiše ruskega carja se v resnici ne spomnim, se mogoče kateri od vaju spomni te hiše. Ruski car, se pravi, prav na ruskem carju, ne, tam se reče okolišu tudi ruski car. Ja, jaz se spomnim, mislim, če to misliš, se spomnim, ne, seveda. No, ampak gostišče, če se spomniš, bi lahko bilo več kot 200 let staro. A gostišče, ja, zelo, zelo možno, zaradi tega, ker je hiša tam prav posebej stoji okoli in okoli so parkirišča, tam so bloki, tako da zgleda taka ena stara hiša, ja, taka, mogoče bi lahko rekel meščanska, čeprav ni lih ravno v mestu, no. Ja, ne, nazadnje še nekaj desetletij nazaj tudi po Celovški ljudje niso vozili iz Šiške, ampak po Vodnikovi cesti, tako da ja, res vprašanje, kaj je takrat že stalo. Oprosti rok, sem te prekinila. Ne, nič hudega. Želel sem povedati, da sem bom potrudil iz svojega foha, če tako lahko rečem, tudi povabiti v našo oddajo kakšnega gosta, ki nam bo pa lahko še bolj strokovno povedal nekaj več o samem Ljubljanskem kongresu. Tako da, ja, glejte našo oddajo in verjetno boste izvedeli o tem še kaj več.
Super rok, to so pa zdaj res že čisto prave obljube. Ne? Zdaj smo komaj na začetku leta, tako da pazi, kaj obljubiš. Ja, vem. Novoletne sem že prekršil, tako da zdaj čez nove, nove naredim. Se bom potrudil, nisem še kontaktiral gosta, imam idejo, koga povabiti, ampak moram to še storiti, no, pa tudi potem upam na pritrdilni odgovor. No, odlično, ja. Ne nazadnje pa sicer, veš, Rok, prejšnji teden se je še eno novo leto začelo, tako da imaš čas za nove obljube. Ja. Res je. Ja, nikoli ni prepozno, tudi če naredimo junija kakšno novoletno obljubo, pa če se jo potem do konca leta res držimo, je to tudi nekaj vredno. Nam predlagaš kakšno? Ja, veliko je. Recimo, lahko poskusimo do konca leta, da rečemo, se pravi, vsaj 4-krat na teden, vsak teden se vsaj malo pošportati. To je ena taka, se mi zdi, zdrava za obljuba. Super. Sicer samo glagol pošportati se mi sliši malce, kakor da mora biti nekaj narobe potem z nami, ne? Joj, a si se pošportal, ne? Grozno, dajmo to rešiti. Ja, verjetno. Verjetno res. Bom pa pogledal v slovar, če obstaja tudi taka oblika tega glagola, no? No, super. Spomnimo se mogoče do jutri teh naših zaobljub za novo leto, če smo v teh dveh tednih že kakšne prekršili, pa jih bomo potem jutri spet delili in se jih poskusili držati. Fanta, najlepša hvala za današnje javljanje in za vse novice. Lepo se imejta in se vidimo spet jutri. Hvala tebi, se gledamo. Enako, se vidimo, Pija, srečno. Tako, vi, dragi gledalci, pa prav tako nas le spremljajte. Lahko že popoldan, lahko pa spet jutri ob 8. uri, ko se bomo spet v živo priklopili semkaj v studio Figovec, kjer nas ponovno čakajo zanimivi gosti, sveže novice in predvsem marsikaj novega iz Ljubljane in bližnje okolice. Če nas želite kaj vprašati ali pa imate kak komentar, privoščite si in nam pišite, veseli bomo vaših odzivov, vaših komentarjev, tudi vaših vprašanj, na katera bomo skušali odgovoriti. Pišete pa nam lahko na spletni naslov info@tvlj.si. Tako se pravzaprav podobno imenuje tudi naša spletna stran www.tvlj.si. Lahko pa seveda se spomnite na nas tudi na naših družbenih omrežjih in sicer tako, da nas označite ali pa tudi označite s ključnikom priljubljena ali gledamo se. Tako naj bo vaš začetek tedna prijeten, topel in pa seveda tudi srečen. Vidimo se, kot rečeno, ponovno jutri, do takrat pa lepo se imejte in ostanite tudi z nami, da ujamete morebiti kakšno ponovitev, ki ste jo po nepotrebnem ne uspeli pogledati. Najlepša hvala za današnjo pozornost, lepo se imejte in lepo zdrav. Svetovni knjižni trg je precej hegemoniziran. To pomeni, da je pod hegemonijo enega ali nekaj večjih jezikov, kar pomeni, da se manjši jeziki, kakršno je tudi slovenščina, ampak tudi večina drugih evropskih jezikov, velikokrat zgublja. Želela bi reči, da se zgublja v prevodu, pa niti to ne, ker velikokrat niti ne pride do tega, da bi prevedli vse, kar bi želeli prevesti. In mislim, da en od temeljev Ljubljane ali pa Evropske prestolnice kulture je tudi to, da omogoča manjšim jezikom, da so slišani in ne samo slišani, da jih tudi razumemo v vseh njihovih niansah. Naziv Evropski prestolnici kulture bi po eni strani omogočil knjižnim producentkam, producentom, avtoricam in avtorjem bistveno boljše pogoje za delo, po drugi strani pa, kar se mi zdi morda
enako pomembno ali pa še bolj pomembno, je, da bi omogočili dostopnost knjige prav vsem. Knjiga je do neke mere še vedno žal privilegij, ni dostopna vsem, ne po finančni plati, ne po intelektualni plati. In kar se mi zdi na tem mestu nujno, je, da kot Evropska prestolnica kulture vzpostavimo mesto, ki bo bralo, ki bo znalo brati in ki bo izurjeno v tem, da bere tudi med vrsticami. Stojimo tukaj pred Plečnikovimi propilejami na Ljubljanskem navju, ki si ga je arhitekt zamislil kot hram, počivališče velikanov slovenske kulture. V Nuku hranimo danes zapuščine mnogih od njih, se pravi, da hranimo njihov spomin. In prepričan sem, da bi Ljubljana kot prestolnica evropske kulture zaslužila tudi trajen spomin na te ljudi v obliki neke vrste muzeja. O tem se pogovarjamo že desetletja, lahko rečem. Ta ideja je vznikla kmalu po drugi svetovni vojni in v ta namen so v Ljubljani že iskali elitne lokacije. Tukaj je šlo za Kodeljevo graščino, Cekinov grad, Stiški dvorec, Cojzova hiša. Nažalost, nobena od teh lokacij ni doživela te lepe usode. Želimo pa si vsekakor, da bi v prihodnje lahko uredili neke vrste literarni muzej skupaj z literarnim arhivom, kjer bi hranili to dokumentacijo o slovenskih pesnikih, pisateljih in drugih mož peresa, ki bi si na ta način zaslužili trajno obeležitev v prestolnici slovenske kulture. V okviru EPK imamo konkreten in lokalen projekt prenove in širitve knjižnične enote na Glinškovi ploščadi. In seveda tudi tu kujemo še neke nove vidike zelene knjižnice. To je ena takih redkih knjižničnih enot, ki ima v svojem okviru tudi pripadajočo zeleno zunanjo površino. Ima vrt, na katerem pravzaprav že do sedaj ponujemo knjižnico na vrtu, tako da otroci lahko tam prosto sodelujejo s knjižničarko, si zasajajo zelišča, opazovali so, kako posajeno raste in za mestno okolje je to neka dodana vrednota, do katere ne more čisto vsak. Bi želela povedati tudi to, da knjiga je za vsakega uporabnika še vedno varna in morda najbolj primerna oblika kulturnega udejstvovanja sedaj v tem času, ko nam je korona pravzaprav grozi oziroma nas nekako zapira, ne, za meje svojih zidov. Zahtevnih časih živimo, ki so po drugi strani vedno bolj plitki in tukaj se vidi, da je vedno bolj zavestna odločitev, kako hočemo živeti in kako razumeti svet. Lahko to razumemo na podlagi tega, kar nam ponudijo mediji ali pa avtoritete, lahko se pa sami na to pot podamo in to nikoli ni tako enostavno, kot se zdi. Zato rabimo znanost, filozofijo, umetnost, zato so tudi takšni poudarki, ki jih kot posameznik ali pa kot družba lahko postavimo tako velikega pomena in to se vidi, da je najtežje je take odločitve sprejeti in kadar si vzamemo tak čas daljši za razmišljati, kot si predstavljam, da je lahko tudi ta prijava EPK-ja, kjer velika skupina ljudi se v tem trenutku verjetno intenzivno povezuje in razmišlja, je to lahko ena velika priložnost ravno to, to take poudarke narediti in obrate, ki jih včasih težko drugače se zanje odločimo.
Ali nas je strah sprememb? Ko se zjutraj zbudiš, si zamisel, kako bi želel preživeti ta dan. Dobrota ni sirota. Ali smo še vedno mnenja, da so drugi odgovorni za naš uspeh v življenju? Pa ti delaš? Jaz ne vem, kaj ti delaš? Kaj pa on dela? Moj posel, tvoj posel in danes z mano modna kreatorka, dizajnerka, se jaz ne vem to sploh, kako se reče. Rad bi mi predstavil našo novo oddajo Moj posel, tvoj posel. Dobrodošli v oddaji V nepremičnina. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme, in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel? Pozdravljeni ponovno v naši družbi, tule v studiju Figovec. Govorimo o računalniških igrah in kako je tudi dan danes možno od tega živeti kot prav služba. Ja, prav ste slišali, profesionalni igralci video igr, a še preden se pa vrnemo nazaj na zanimivi pogovor, pa še nekaj o prometu in vremenu z našo Tino Vesno. Tina Vesna, pozdravljena. Lepo pozdravljena. Ja, imamo nekaj del na cesti. Na cestah sicer Ljubljana Obrežje, predor Debeli hrib v smeri Novega mesta je zaradi del zaprt vozni pas. Ljubljana Kočevje pri Srobotniku pri Velikih Laščah izmenično enosmerni promet, namreč poteka izvedba pločnika do 30. januarja 2021. Ljubljana Litija pri Senožetih izmenično enosmerni promet, poteka obnova cestišča do 25. januarja 2021, Ljubljana Vič, Brezovica, v Ljubljana Tržaški cesti proti centru pri priključku z avtocesto je zaprt en prometni pas, poteka izvedba semaforiziranega cestnega priključka do 30. marca 2021 in pa Logatec, Žiri, oviran promet, gradnja vodovoda do 1. aprila 2021. In še vreme, napoved za Slovenijo, danes bo oblačno, pojavljale se bodo rahle padavine, po nižinah predvsem rahel dež. Najvišje dnevne temperature bodo od 2 do 6 stopinj, v alpskih dolinah okoli nič, na Primorskem do 10. Jutri bo pretežno oblačno, zjutraj in ponekod po nižinah megleno. Nekaj sonca bo sredi dneva zlasti v višjih legah ter na Primorskem. Proti večeru in v noči na sredo bodo padavine od juga prihodno zajele vso Slovenijo. Po nižinah bo deloma deževalo, deloma snežilo, najnižje jutranje temperature bodo od nič do 4 stopinje, v alpskih dolinah do minus 4, najvišje dnevne pa od nič do 6, na Primorskem do 10. To je zaenkrat vse z prometom in vremenom. Vračam vam nazaj besedo Luka in Pija in se gledamo z računalniškimi igricami, ne? Tako je, Tina Vesna. Pogovarjamo se s profesionalnim igralcem video igr Going Totally Ham. A sem prav povedal? Ja, mislim, da si. Sicer pa je že z nami, pa nam bo lahko povedal še kaj. Jaz sem pravzaprav zdaj razmišljala med tem, ko smo prej govorili o maratonih, ne? Koliko časa ti maratoni sploh trajajo in ali imaš odmor za stranišče vmes? Ja, seveda. Pomembno je, da si vzameš te pauze, moraš iti na stranišče. Ne bi hotel, da imaš uživo kakšen pripetljaj, kako bi rekel, da bi mi bilo srama. Drugače pa maraton je pa odvisno, kar kor si zamisliš. Jaz sem zdaj cel december sem delal maraton, sem šel izven svoje
svojega tega, kar ponovadi počnem, in sem igral na 15 različnih igric, in da sem malo tisti, ki so ljudje predlagali, kar so si želeli. Smo take stvari delali. In pa, ko bi rekel, modifikacije za GTA, kjer so lahko ljudje sodelovali zraven. Da so lahko oni volili v